Živijo in dobrodošli v sedmo epizodo znotraj serije Intervjuji. Moja današnja gostja pa je Kaja Kočevar oziroma bolj znana kot Kaja Solo. Preden pa začnemo, moram reči samo še eno stvar. 75% mojih gledalcev še zmeraj ni naročenih na vsebine. Lejte folk, vsako soboto ob 11. je nov video, veliko truda gre v to, tako da dajte se prosim naročiti. Najlepša hvala. Zdaj pa začnimo. Kaja, dobrodošla. Živijo, David. Kako si kaj? V redu, recimo. Sam v redu. Si v redu? Živčna. Zakaj? Zato, ko imaš ful vprašanj, koliko listov imaš? 8-9? Ja. Ni velik. Ne, ni velik. Daj mi reči, povej. A te res skrbi za ta intervju? Ne, v bistvu me dost ne. Torej... mislim, vem, da sem dost confident, mislim, glede sebe, tako da me ne skrbi tudi. Pa bodo nas preverili njeno samo zavest. V glavnem, kaj si kaj reči danes počela? Kaj sem danes počela? Danes sem pa sadila rože, ful random. Sadila sem rože na balkonu. In? A si jih dobro posadila? Sivka je, pa malo bršlančka, pa šnitlah, tako da zelo kitkano. Na mojem balkonu imam tako en tak reading corner. Okay. In se zdaj nove rastline prinesla in je ful cute. Kaj sem še kaj delala? To je to po moje. To je to? Najbolj tak weird stvar danes. A si jedla kaj pametnega? Jedla sem pa, naredila sem en recept z TikToka, one fried korenčke s parmezanom okrog in pa sem narišel makco in to ful dobro. Sem naredila vlog zadnjič, da če koga zanimalo si lahko pogledati. Na tvojem YouTube profilu? Ja. Ti ja, prideva kmalu. Drugače pa še kaj me zanima. Prejen greva pač v vprašanja. To vprašam vsa za gosta. Ja. Kdo je Kaja Kočevar oziroma Kaja Solo? To sta dve različne osebe. Okay. Za kjero te zanima? Obe dve. Ok, Kaja Solo je vse, kar Kaja Kočevar hoče biti. To sem si zdaj zmislil, je ful dober. Torej, v bistvu Kaja Solo neke vrste... Ampak zakaj pa ne more biti Kaja Kočevar non-stop Kaja Solo? Ker je to, ker ima Kaja Kočevar mental issues. Mislim... zaradi tega, ker Kaja Kočevar ima social anxiety, imela je depresijo, all that fun stuff, ki je Kaja Solo pač nima, oziroma se trudi ne imeti. Torej, v bistvu je Kaja Solo nek alter ego, ja. Kot neke vrste split personality varianta. Ja. Basically, hudo. Basically. Čekaj, tole je za depresijo, pa mental issues, pa to, kar si rekla. Yeah. Tole prideva nazaj tega malo kasnej, drugače full interesting, da si omenila tako v štartu, najlepša hvala. Ja, seveda. Drugače, jaz sem nekaj vprašati. Prej, da gremo na ta težja vprašanja, začnimo z lahkimi, ne vem, kaj si, kakšne imaš kaj plane do konca tega tedna? Preživeti tale intervju, pa pa igrati Fortnite. Cel teden. Pa se ni tako scary, se sem 8 listov vprašala 9. Ne, ja, se, če pa še klicaje si zdaj piše tam, le to. Ja, lej, important questions. Ja. Kako pa zgleda nek tvoj tipičen produktiven dan? Produktiven dan. Zjutraj se zbudim okrog 8, ne, če je produktiven dan, se verjetno že prej. In si naredim kavo in pol eno uro sedim na kauču, ali berem, ali gledam eno, ne vem, neki na Disney Plus, spijem kavo, skipam zajtrk, zaradi tega, ker sem neodgovorna, tega ne delati. Pol grem pa za računalnik, odgovorim pač maile, kakor jih imam in pol si naredim plan za čez dan, če imam kaj zaposniti in pol snemam in urejam, vlogam, karkoli je pač on the agenda in pa grem spet. No, žure, to momen še kak film gledam, pa grem pa spati. Všeč mi, kako se mena, da se produktiven dan začne s tem, da si neodgovorna. Ja. Kako pa zgleda neproduktiven dan? Neproduktiven dan, zgleda pa tako, da se ostanem okrog, ja, tudi ob 8, ampak pol ostanem v poslju še do 11, pa sem na TikToku, pa pač doom scrolling, as one does. In ponavadi je to vsaka nedelja, pa se predstavim na PlayStation, pa špilam, zelo trenutno igram, kaj že je Tomb Raiderja, spet sem ga že obrnila tega Shadow of the Tomb Raider. Pojem kaj nezdravega, spijem mene 2-3 monsterje, pa grem Fortnite igrat, pa grem pa spat. No, pa mes še kak film gledam z Juretom. Ok, fair. Rojstni datum? 2.11. Letnica? 97. To si škorpionka? Verjamem še v horoskop? Kaj navijano? Mislim, sej zgledam kot tak skorpijo, ne?
Okay, ne vem, jaz se danes poznam to, tako da... No, naj ful, kdo spadi komentirat. Bova pa še kakšno tem rekla. Yes. Iz kje pa si drugač? Iz Velenja. Zrame iz Šoštanja, no. Kje pa zdaj živiš? Na Bledu. Zgaj je Bled? Ker ga je Jure izbral, ko se je selil. Torej v bistvu si pa njemu, ali ja, skupi. Ja, če bi bilo pa moje, bi bila nazaj v Ljubljani. Okay. Zdaj tega, ker sem bila vmes 2 leti v Ljubljani in to mi je bil best life ever. Pač imela sem svoje stanovanje, ki je bilo sicer, koliko je bilo, 28 kvadratov, ampak uno, moje sansko stanovanje, tako da to bi bilo perfect. Ampak je Bled tudi cool. Tam, kjer je ljubezen, tam je dom ali nekaj tega. Ok, ok. Yeah. Luškano. Yeah. Recimo, jaz Bled sovražam. Ni mi všeč. Na zadnje, ko sem bil tam, sem plačal za parking, mislim, da 30 evrov za koliko imaš, Štefan? 30 evrov 6 ur? 30 evrov 6 ur parkinga. Se veš, da če dobiš kazni, je sam 20 evrov, ne? Sam ne plačat parkinga. Od zdaj naprej, dame in gospodje, kdorkoli od vas gre na Bled, zapomnite da si, parkinga ne rabite. Rajš kazen, polovička 20 evrov. Hvala za nasvet. Ok, zdaj pa. Tale naslednji sklop vprašanj je podoben kakor Prelenki Drogarlič, ampak lej, imate isto sceno, moramo to tudi čest. Tako da, YouTube, TikTok, Instagram, tvoja družbena omrežja. Vse imaš dobro razvit, ampak začela bova prvo z vprašanjem, zakaj imaš ustvarjalno ime Kaja Solo? Iz kje to izhaja? Zakaj li Solo? Zakaj Kaja z Y-om? Ok, glede na to, da si tudi ti Star Wars fan, zakaj misliš, da sem Solo? Han Solo. Obviously. To je to, to je najkrajši explanation, kaj jaz sem pa pač z Y-om zaradi tega, ker se mi je zelo bolj international in ker je takrat bilo preveč navadnih kaj, pa sem bila ono, jaz bom pa nekaj special. Aha, to je to torej, mislim. Ja, to je to. Sem pa pol pač kao razvila ono teorijo, jaz sem Solo, zato ker sem samo jaz, jaz obvladam, pa tudi prvo sem bila Kaja Ren, tudi ker je bil Kylo Ren. To je cringiske, no. Ja, ja. Kaja Ren, gosti Kaja Ren. Ja, ja, glupo je. Kaja Solo bolj paše, priznam. To je res, to je res. No. Pa sem pa v bistvu, ko sem imela Kaja Ren, sem imela angleški kanal, pa sem iskala neko ime za slovenskega in sem natek, Solo se kaj ne sliši kot slovensko, ful glupa teorija, ampak tudi zaradi tega sem pa izbrala Solo. Mogoče bi bila drugače Skywalker, ali pa kaj tako. Skywalker. Ja. Kaja Skywalker, hvala Bogu, da ni. Torej, besti, kaj je pol Han Solo je tvoj najljubši lik, ali ne? Aj, se tukaj ne moram odločiti teh stvari. Jaz imam tek, najljubši so mi Anakin, Kylo Ren, pa Obi-Wan, pa Han Solo. Ok. Še kdo? Ne, ti štirje. In oni so mi tak equally najboljši. A drugače si pogledala vseh 6 epizod Star Warsa? Mislim, šest. Teh ta novih filmov jaz naštejem, ki mi niso všeč. Ja, jaz sem bolj fan the previous ones. Teta novi se mi zdijo sramota za Star Wars. Da ne omenjam, da so fajti oziroma te meči z lightsaberi iz koreografije oziroma iz koreografske perspektive zelo slabi. Najboljši fajt je bil Anakin vs. Obi-Wan na Mustafariu. Tako yeah. je. Daleč najboljši. To je res, ja. Mislim, men so prequels uno childhood, my love. Okay. Ampak bi rekla, da so mi definitivno sequels boljši kot originals. To je verjetno eno tako kontroverzno mnenje, ampak men so sequeli, ne vem, ful jih rada gledam, ker so mi tako malo bolj fun, malo bolj je tak Marvel scena. Kjer je to, kjer je to? To je zato novi, ja. To je čisto novi. Kar naprej govor. Originals so mi pa pač ja, ono, a veš, for the legacy si ono, ja, obstajajo, super. Ogotovil sem, da je moj okus Star Wars boljši kot od Kaje, tako da gremo dalje. Gremo dalje. Gremo dalje. Ampak kako, to, da si, kako si sploh začela za svojo karijero na social media oziroma družbenih omrežjih? Kako se to zgodilo? Opiš malo. Mm-hmm. Jaz sem v bistvu v tek konc osnovne šole, ko smo imeli one telefone, glih, ko so dobili kamero in se lahko snemo na njih, to je bilo meni the best, sem hotla imeti, pač delali smo skeče, nekaj one, ne tako vize delate, ampak face cringe, ker smo bili stari, koliko si takrat star, 13. In smo delali kao horror filme, pa različne, ne vem, se spomnim, ne spomnim. V glavnem, jaz sem hotla pol imeti nek prostor na netu, kamor lahko jaz to uploadam. In tam je v bistvu, pač takrat je bil res samo YouTube, takrat ni bilo nič druga. In sem pač najdla, ok, jaz sem pa tole na YouTube dala, pa bom jaz pač to, ne vem, v šoli pokazala, ker imam sošolcu ali pa kaj takega, ki bo ful zabavno. Pol kasneje sem pa ugotovila, da
ko sem začela hoditi na MotoGP dirke, to me ful cajta, me ful veselilo, sem pač tudi tam kao vlogala, jaz nisem vedela vloganje, da je to vloganje, jaz sem sam snemala in sem uploadala na YouTube in zaradi tega, ker je bilo v angleščini, pa ker je bil MotoGP, imajo ti videi, mislim, da tudi tako po 150 tisoč ogledov, pa tekuno res na, res pixel art videi so, ono, res so grozni, ampak vse en, ker so bili to, so pol pač ja palili recimo, pa sem jaz rekla, čak malo, to pa je dejansko ful dobro, jaz lahko pač uploadam in redno in sem pa začela snemati enkrat na teden, pa sem pač prešaltala iz angleščine v slovenščino, ko sem začela vlogmas, mislim na 2017, takrat sem pol naredila en video na dan, ker pač vlogmas se je takrat delal. In the rest is history. Pol je pa pač vse druga bolj še treba zalaufati zraven, ker bi pač tu. A drugač MotoGP še kaj gledaš? Ne. Nič več? Mm-mm. Kde si pa nehala približen? Ko je Lorenzo nehal dirkat. O, oh, Lorenzo ker sem bila, jaz za fangirl. Ful ljubena njega. Jaz sem bila, jaz sem bila na, na MotoGP na kanalu A, sem bila tek kao največja fanica Lorenzo ta 100 let nazaj. Ono, ko sem bila jaz še čisto trok, res, Zanimivo. Ja. Gremo dalje. V glavnem, a se spomniš svojega prvega YouTube posnetka? Lahko ti povem, 26. juni 2017, tako je pisal na profilu. Ni res. Si izbrisala kakšne prej, ne? Ne. Kaj pa? Prej sem imela še angliški kanal. Ja, pa kje so prejšnji videi pol? Ja, njih, mislim. To... A je na prejšnjem kanalu prav? Ja. A je prav nov kanal si odprla. Ja. A jaz sem imela, si na istem kanalu, sam zamenjala jezik. Drug kanal je bil. A unga kanala ni več? Je še vedno, sam niso uploadani videi. Mislim, na, a, pač niso zato nisem nač najdel. Ja. Mm. No, pa bodo tako reč. Prvi video v slovenščini. Ja, je bil pa ljubezenski Q&A. Prvi poljub ja. In trenutni ja, fant. Ja, ja, ja. Tako. A tudi delaš nek segway v novo temu. Ja, logično. Bravo. Zakaj pa ne, treba te prestokat, kaj ti te vem. Ok, to smo že odgovorili. A imaš kakšno svoj najljubši YouTube video, ki bi ga rada res izpostavila in zakaj jih ta video? Oh my god. Ful je enih takih... vem, MotoGP spet. Sorry. Bilo je res par let nazaj, ko sem jaz, ne vem for what reason, stopila v kontakt z eno firmo, ki delajo te ture noter po boksih na MotoGP-u. Okay. In mi je ratalo zrihtati sodelovanje. Čeprav so oni res konkretna firma in jaz tek pač ena Slovenka tam, ki pač whatever, hoče iti na MotoGP. Jaz sem res v noveš napisala, tek, lej, maybe, kaj lahko zgubim, samo ne mi lahko rečejo. In pa sem posnela video z njimi, še eno friendico sem pelala zraven, da mi je pomagala. Na ta video sem bila kar precej ponosna, ker smo res vse one dirkače pol spoznale in se družili tam in bilo ful cute. Nekaj ne maraš MotoGP-a, kaj je to? A si kakšen god njih upecala? Sem probala, pa ni šlo. To je na fora, veš, opazila, da so te MotoGP dirkačeni na type, jih ni dobila in pol je šla. Na enega fanta je zabezen po domače, pol na enega tiktokerja, pol na enega youtuberja. She's trying them all. Ja, nekoč bom dirkača, ne vem. Ne vem, ne, s tem tempom ne bo. V glavnem gremo dalje. Kje smo stali? Tole smo že rekli. Dirkač, a bi rekla mogoče za sebe, da si top 10 slovenska youtuberka? Ne, zase ne bi to rekla. Mislim, ne vem, zaradi tega, ker nikoli nisem niti se premerjala z nikomer. Jaz v bistvu se pač uploadam, zato ko mi je to kot nek, uno, a veš, imaš nek plac na internetu, kamor uploadam in mi ni važno, niti kake so cifre, niti nič in tudi konkurence ful ne poznam, tako da, I have no idea. To ti ne verjam. Sorry, that's the way it is. Un del, ki se reka, da številke niso važne pogledi, to ti ne verjam. Ok, to ti ne verjam. Ostalo ti. Fora je v tem, da takrat res niso bili važni, zaradi tega, ker je pač bilo, a veš, v redu cifre, uno, si ful super, okay. Pa ko začne pa padat, pa se začneš malo sekirati, ja, zaradi tega, ker vedno več delaš, vedno manj imaš ogledov, ja, to pa priznam. Ja, ampak ni pa ono, da bi se primerjala s komerkoli, ono... Nimaš pol egoizma iz vidika social media? Nimaš tako? Ne. Tako? A res ne? To ti je že Alenka zanič rekla, ni? Ja, sva debatirala z njo o tem, ampak sva ugotovila, da ima zelo hkrati različne, ampak podobne razmišljanje o tem, no, tako da ja.
Ker jaz, kot sem rekel, znaš, moraš imeti neko zdravljeno egoizma, dokler to lahko podpreš s ciframi. Yeah. If you don't have the numbers... Ja, the... pol ne moraš, ja. Exactly. Mm. Ampak spet to je moja filozofija. Yeah. A drugače živiš od YouTube-a, denarno gledano? Zdaj je bilo malo slabo leto, zaradi tega, ker sem bila dost burned out od Pop TV-a, tega grede kreative me je dost... Se vem, da zdaj, at this point je to izgovor, ker je to že leto dni nazaj. Ne, ne, čaki, na Pop TV bo šla pol in bo šlo, kar vse pojedala, če bo šodila. Ampak kar pa naprej, ja. Kaj sem hodila reči? Da si bila burned out od kreative. Ja. In zelo v tem letu je bilo tudi tak, glede tega, kaj bi delala za džunglo, pa vse te stvari, ali še ono nekrat nisem imela idej. Opažam, da zdaj se je začelo malo vračati, ker sem res opazila, da veš, je šel biznis dost tok dol, da sem pred kratkim se najspej zaprla in zdaj se pač moram malo nazaj na noge postaviti. Tako da, ja, zaprla sem najspej, jej, to se zdaj, the grand news. Jaz bi se zaprla? Ja, ni šlo. Kdaj pa? To je bilo ene dva meseca nazaj, po moje. A zdaj si ga spet odprla? Ga planiram zelo odpreti, ampak pač prispevki so šli to gor, da enostavno ni šlo, sem zgubljala bi in sem mogla za nekaj cajta zapreti. Bomo videli, kako šlo naprej. O, spet se ta hladilnik sliš. Lega, Janez takoj ostal. Ne, to pa ne bomo dovolili. Pač vi gledalci ne slište, ampak le zadi je en hladilnik in dosti se začne delati nekaj na tak čuden način in post tak zvuk sliš. Znam biti malo suspicious. Čist malinkost. Ja. Ampak ja, kar zaprla SP, that's some breaking news. Ja. Božo je naraz 14 napisal članek o tem, kaj je solo zaprla SP. A moj bok. Mm-hmm. V glavnem, ja. A imaš drugač naprej plano tega delati, cash? Ja. Se vidiš o tem tako tudi čez ene par let? Ja, ja, definitivno. Vse pravim, pač zdaj sem se mogla malo na noge postaviti, sem imela nek malo break, lej, vsak ga rabi po 10 letih. Pač ja, se si rekel, da moj prvi video je bil 2017, ampak moj prvi video je bil 2011, drugač. Teda to je 12 let, če spravo računam. Kako si, kako si rekel, stara, sada si letnik 27? 25? 25 sem. Še malo poroka. Sure, ja. Jure Trašan, če to gledaš, imaš novo šanso, izkoristi jo. Zdaj si dobil en dislike in to je bil Jure Trašan. ko bom dopušel lepo dislike, pridemo do njega. Jure, če to gledaš, lahko zdaj nekaj gledati. Ja. V glavnem, kje smo ostali? Ja, a ti greš še zmer, kako si reka sama, ne? Ne gre ti več, mislim, niti šlo tako dobro letos, ne? Mm. Ampak, če gledava samo YouTube, iz vidika ogledov pa algoritma, a imaš občutek, da je YouTube padel v Sloveniji? Ja. Če lahko še o tem rečeva? Jaz sem itak pred kratkim naredila video, da bom dejansko nehala delati YouTube, zaradi tega, ker mi je čist zmanjkalo motivacije, ker dok je še bilo... Pa se so bile bolj tudi osebne stvari, ono, pač, ker sem bila brez energije, pa res se mi nič ni dogajalo v life, ono... Kaj naj pol snemam, pa se nekaj frusiram. Teda sem za nekaj cajta v bistvu stopla stran, pa kar naredila video, da razmišljam o tem, da sploh ne bi več. Pol sem si pa dejansko s tem videom dala malo prostosti glede tega, da pač bom objavila, ko se bom počutila. In sem opazila, da je folku to bilo uno, veš, da so razumeli, ker jaz sem se res frusirala vsak teden en video in to po 6 letih rata velik. In sem si vzela čas, pa malo zadihala, pa ono sem opazila, jaz pa dejansko to ful pogrešam. Sploh vloge, koliko božujem snemati vloge, ker pač nekam greš in sam imaš se fajn in posnameš in pa prijem domov in lahko to zmontiram. In sem zalafala nazaj, tak da, kaj je že bilo vprašanje? Pač, zakaj si preprosto, zakaj si nehala, no? Ja. Da tako rečiti. Ja, zaradi tega, ker več nisem imela več energije, jaz sama vse biti pred kamero, ono, haj, oj, vlog, vamo se fino. A tudi je imel tukaj, kaj vpliva to, da so pač ogledi tudi ful padel, pa ne samo tebi, celotni sceni govorim. Po moje malo, ja. Zaradi tega, ker je bilo prej tak res, ali bil community, pa se mi zdi, da dolgo cajta me je še držal po konc moj gaming kanal, zaradi tega, ker sem naredila... Sorry, sovražiš Fortnite, ampak... Mislim, un Kaja Solo Games, njen drug YouTube profil, by the way. Ja. Sem pač tam začela snemati Fortnite in sem opazila pač, da so v komentarjih ta community, pa da se dejansko pogovarjamo o tem. Teda tam me je pol nekrat pol začelo malo zabavati, ono, hočem nazaj in jaz hočem spet to sceno imeti nazaj in snemati. In...
Ampak zdaj si izbrisala un video, kao, ko boš nehala. In zdaj boš spet objavila. Si si premislila. Si dobila nazaj, da puš. Ja, po moje tudi s tem. Pač, ko danes tukaj uno, lahko govorim o tem, da sem youtuber. A veš, kaj sem še izgubila ta feeling. Da... Kaja Solo is back. Ja. Kaja Solo back, Games? Bitches. A je back ali ni back? Neki cajta še ne bo back, zaradi tega, ker še nimam PC-ja na bledu. Tako da to še verjetno neki cajta ne bo. Kaj pa je drugače bila tvoja prva igrca, ki si jo igrala? Ali pa ne, prvih pa najljubših igrc, ali pa kaj tazga? Skyrim. Skyrim? Ja, okay. Ni bila verjetno prva, ampak je bila definitivno favorite of all time. Okay. Pol Rayman, poznaš? Ne, načinem pa malo. Glavno, to je ena res stara igrca. Pa Shrek. Shrek dvojka je bila ena prvih igrc, ki sem jo jaz tak religiously igrala. Po mojo sem jo obrnala 35-krat. Obožujem jo. Pa tudi na mojemu gaming kanalu sem jo dala, ali na svojemu kanalu. Kaj pa pol zdaj, ki igraš? Fortnite? Ja, ja. Pa to, Tomb Raider, ki sem prerekla. Štefan tukaj stoji menesli, ono, gleda nas. Ameš... Ne, super debate. A, super debate. Štefan, cestni kolesar, ko to posluša. Ha, Fortnite. Kašni otroci, patetično. Prav, Boga bi se klep postal, da Boga bi ga videl, kako gleda. Tip tako gleda. Zdaj pa uno faco. Dej, David, a lahko nadaljuješ intervju, pa utihneš. V glavnem. Ok, to smo zdaj ugotovili. Kaj sem hotel reči. Torej, zdaj naprej bodo objave na Kaja Solo YouTube profilu spet, ampak bolj varianta... Ko se mi zlup, ja. Tako. Ko se ti zlup. Ok. A ja, pa nekaj tednov si objavila video I love the D. Koga si s tem mislila, mogoče mene? Tenacious D. Če je na thumbnailu, je Tenacious D. A poznaš vsaj? Približan vem. To je un, ki je na gitaro iz unega filma. Jack Black. Exactly. Okay. Je sej, to je to. Ja. TikTok. 44 tisoč naročnikov. V zadnjih dveh mesecih si zelo izboljšala svojo konsistentnost objavljanja. Ja. Ali ima tukaj kaj veze to, da si šla bolj iz YouTube-a na TikTok? Ker je... Ja. Okay. Mm-hmm. Ker sem ful preveč... Pač, preveč sem se, kako se reče... rinla v to, da delam reden content za YouTube. Okay. In ker tist content ni deloval, sem pa zgubila pač motivacijo tudi za TikTok delati. In sem rekla, ok, pač ja, YouTube ni več, tako da moram jaz zdaj vsak teden gor objavljati, bom jaz po feelingu, dejmo se osredotočiti na TikTok, pa tukaj videti, kaj dejansko pač... Pa dolgo cajta sem rabila, da sem sploh najdla na TikToku nek svoj plac, da sem pač ugotovila, kak content men paše, zaradi tega, ker pač ne vem, no, nisem glih dost smešna, da bi delala kakršenkoli funny content, pa sem pač razmišljala, da sem dost začela tudi z make-upom, sem se na make-up fokusirala, pa sem celo dobila par PR paketov, kar je bilo perfectly za takrat. In ja, sem pol ugotovila, da dejansko mi je ful dober delati in tudi montirati TikToke. Kje ti montiraš TikToke, by the way? CapCut. No, jaz sem na premjeru še vedno. A, no, ne, CapCut je stokrat jači. Men osebno. Jaz sem old school. Jaz moram imeti saj feeling, da delam YouTube, pa veš. Ok, a drugače TikTok live, kje delaš? Ja, sem v bistvu... Tak, ne bi rada... Mene full live-i, pač pa streami, ki sem jih tudi včasih delala na YouTube, full mi poberajo energijo, to sem tudi slišala, da teb. In glede na to, da jaz že itak nasploh nijam dost energije v live-u, bi to full pobralo energije od vsega mojega ostalega ustvarjanja. Teda, kind of zdaj poskušam to, da naštivam kamero proti mizi in zraven rišem in imam v easy nek chit-chat, pol cajta sploh ne gledam. Vem, da to ni najbolj optimalno. I know, you don't have to tell me. Ampak mi je pa uno, veš, imam... Nekaj delam za TikTok, pa zraven še za sebe, da pač imam neke risbe, slikce, ki jih lahko pola tudi na merch site držam in je to to. Kjera sfera oziroma kjera atmosfera ti je bolj toksična? TikTok ali YouTube? TikTok, absolutno. Zdaj pa sploh nič ne spremljam. Mislim se tudi na YouTube-u, dost nisem, no, ampak tak TikTok, ki tak slišim od koga, ko se pogovarja, da ima kdorkoli dramo, jaz se... Kva, tega pač včasih ni bilo, samo vsak se je držal za sebe, če so bili kjeri friendi, so pač bili friendi, če niso bili več friendi, pač niso več bili, niso več snemali skup. Zdaj se vam izdi, da vsi so kar skregani med sabo. Pa veš, kaj tudi ena fora, ne, na TikTok live-ih, če jih delaš redno. Ja.
pristop family friendly, a ne, odpade. Ti ne moreš delati vsak dan live-a, primer 2 do 4 ure vsak dan, ok, yeah. live-a, a pred par dni in tam 2 do 4 ure misliti, da boš lahko bil nek lep vzor vsem in se pretvarja, kako si ti v redu. Yeah. Ne moreš. Tam si, tam moreš biti, kar si, eni boš všeč, eni pač ne boš. Ja. Zakaj? In ker bolj, kar si, kar si, te, manj te lahko folk zjebe, a ne? Resi. Ker če se vas zakačeš v komentarje, ne? Najmanj lahko tak folk zjebe une, ki so, kar so. Resi. Bolj, ker se pa folk pretvarja gor, bolj jih buljajo. Bolj te... Bolj jih buljajo in zato pa tudi, zakaj mišliš, da toliko malo TikTokerjev dejansko dela live v Sloveniji? Ful malo jih dela, dejansko. Od, od plus 6000 ustvarjalcev se bila TikTok v Sloveniji, ja, tukaj že imamo, by the way. Govorim samo o ustvarjalcev sebi, to, ker je folk dela content. Ne vem, če imaš 20-30 folka, ki redno delajo live na nekem nivoju, max. Ker ni tako simpala, veš, kaj mislim. Ja, hvala ni, ja. Še posebej te family friendly, oni sploh odpadejo, njih ne boš videla gor. Če pa bodo, bodo odnehali v dveh live-ih, ti garantiram. Drugač ja. Pa, čista mesna, ko gledam njih, tatuji, koliko jih imaš? 3. Ups. Wow, te 3 imaš? Ja. Dej, a boš magar kar ustala, pa kar pokazala to kamero iz tam? Kako se pa kaj vidi? Po mojem se bo videl, poštevam po večju. Zdaj, to je. Ok, malo bolj na glas govorim. pa kar opiši, kar malo povej. Ok, to je drugače pač škorpion, ker sem škorpion po horoskopu. To je puščica, ki je bilo na ključi, ampak sem po podznaku strelc, ampak to je bilo čist, pač, no, nisem vedela. Potem tega, koliko se, a se vidi? Ok. Ja, kaj imaš omero. Ja, tega sem jaz narisala, pa pač tega tudi, ta sta, čak malo. Ta dva sta v paru, v bistvu, no, sej, nagradno vprašanje, kaj je to? Kaj, v kaj gledam zdaj? Ta dva. Ne vidim ga, kaj sem gledal. Sorry! Fakt, dioptrijo imam, care. Oh my god. Unika ne ve, se sem tako minus 3 skor dioptrijo, nijem leč gore. No, pa najbolj, da sem povem. To zdi, kako koza neka, ni? No, koza. Shit. Da se nima veze, kaj je tako nobedno, gotovi. Okay. V glavnem, to je Mozart. Okay. Pač lasulja od zadi, vidiš to okay. Mašanca, pa ne vidiš, kaj imaš deptrio. Exactly. Potem to je pa Marija Antoneta, ki ima drugač rojsten dan na isti dan, kot jaz. In pa je bila prva influencerka na svetu. Kaj delaš? Ne bom tega naredila. Nikar sem se spomnil, ali probaš to rest? Ne, ne moram, sorry. Nega Stefana, nega, ti pobira zadi. Ne, ampak, a ni bila liho v tej poziciji? Tako je bila. Ja. Pa tole je, ura, tole pa to. To bodo vrhunski šoti. You're welcome. V glavnem, gremo dalje. Ja, bomo pozumirali. Super. Jure Trašan watching this. Drugeč je verjetno res, ja. Ažit. Ne, ne se, Jure Trašan, we love you. V glavnem, kje smo ostali? A ja, by the way, unika ne veste. Jure, torej njen fant, je zdaj za Karin, moja punco, nekje v Kranju, nekaj sem šla je za 2 uri. Pač Karin že tako ful ne mara tega... Ljudi. Ne ljudi, ampak tega, ko se moš povezati s volkom, kako ste ima reče? Small talk. Small talk, ja, Karin ni the type of person, ki ima to sploh rada, ne? Jure pa recimo, on pa ful govori. In jaz sem zdaj feeling, da sta on nekje na nekem kosilu, Karin je tam takole, Jure pa takole. No ja, v glavnem, no in potem sem svoj kurac pokazal še uni v sebi. Je tako. To je definitivno, pač, ja. A to lahko pa imam, drugač, da Jure rad kaže svoj kurac nakolo. Še se to on vedno pove. Res, Jure sem pokaže svoj kurac. Se sam povedal. Še men ga je hotel. Hotel si je izmenjati z mano fotke, torej jaz za njemu svoj kurac, to je fotno pozvenelo. Jaz za njemu sliko svojega kurca, on me svojo fotko. Jaz za njemu svoj kurac. Shit. V glavnem. Grinter all the way. Kje smo ostali? Instagram. 48 sledilcev, ampak nisi več verified. Ja. Zakaj nisi več verified? Zdaj imam profilko zamenjen. A ja, prismena z Juretom profilko. Ja. Zdaj pa imaš samo profilko. Ja. In zato si izgubila verification. Ne, nisem ga izgubila. V bistvu je fora v tem, da sem zelo neodgovorna odrasla oseba in nimam osebne. Pač pa imam sam pasoš in ker sem hotla s tem verified, te meta ne pusti z pasošem zamenjati profilko, ali sem z osebno. In pol nisem mogla, pa sem rekla, ja, ok, fuck it, pa sem pač skancela subscription in zamenjala profilko, zdaj bom pa verjetno nazaj dala subscription, pa bom še pomela spet. Verified. A ti kaj igrač tako pomen ta klukca, da? Ne. Okay. Zdaj nima nobenega pomena. Imelo je pomen, ki pač si dejansko mogo jo zaslužiti. Jaz sem
Pa moja ene 20-krat, odkar imam več kot 30 jurjev followerjev, že dala ta application za verification, pa pač ni šlo. To je že zadnje, ne vem, 5 let pa moje. Moš biti res next level, da si to dobil. Res next pa level. Vsejen, sej ima folk v Sloveniji to, mislim pač takrat, ko si lahko dobil. Sam si mogel kao dati članke, pa veš, kaj se piše o tebi. Pa jaz da se malo pohvalim, pa če se imam IMDB, pa tudi na 24 ur sem delala vse te stvari, imam in sem jih ful dala. Res je. Ampak ni šlo. Žal je Instagram ugotovil, da Kaja Solo preprosto ni tukaj dobra influencerka. Ne. Gremo dalje. Kaj pa reči Facebooka, še kaj objavljaš? Po moje je linkano moje story. To. Kaj vem, da mi mami pol reakta na story na Facebook. Fair. Ja. Ena opcija, a daš lahko mogoče te stvari dol? Ja, lahko. Da se ne bo tako stišno slušati. Oprosti, Jure, to je on, zapesnica, ki mi je on kupil. To ni osebno, ampak... A ja, od Jureta je to? Ne, moja je, ampak on jo je kupil. A ja, ok. Cute. Vse on ve, da ni nič personal, pač preprosto na rabo tega. It's... moteče. Drugač, katero družbeno omrežje misliš, da bo dominiralo trg zdaj prihodnjih par let? TikTok. Ok, duh. Se strinjava, ne? Exactly. Kako pa ti sebe kličeš, ko te nekdo praša, kaj delaš? Punca od Jureta? Ja. Ne vem, content creatorka. Mislim, zdaj, I guess, sem že sprejaznjena z besedo influencerka, tako da tudi to rečem. Ampak ja, pač je taka malo beseda, ni. Pač ustvarjalko se bin, basically, rečem. Ja. A bi ti več lahko rekla, ko si rekla pač sama, da je bilo letos malo uspešno leto, ne? Kdaj pa je bilo zate, da je reč najbolj uspešno leto, oziroma kdaj si bila na nekem vrhu smetanje v Sloveniji, glede social media? Ko sem bila v filmu, po moje, te sto leto je bilo. 2019. 2019, ja. Matr bolj veš, kot jaz. Ja, tisto leto je bilo, pač se je največ, hvala, se je največ dogajalo, pač skozi so bili neki eventi, pa po moje je sploh zaradi tega, ker je pol bilo pa, veš, tako je 2020, ki se je pa cela država zaprla, pa je še to bolj kontrastno, ne, pač tist 2019 je bilo, no, res, vse se dogaja naenkrat, 2020 pa, a, super, obtičali smo v doma na kauču. Do tega filma bo prišla, da reč, v kratkem. Ja. Odvisno si sedaj od tvojih odgovorov, pa mojega dinamičnega vzdušja, v roku en ure zihar. V glavnem, za katero družbeno omrežje pa najraje ustvarjaš? Ja, definitivno YouTube. Še zmer? Ja, okay. Ker še vedno mi je ono, jaz se sedem dol in gledam, sem montirala, a to sem prepozabila reči, montirala sem video za Apple event, za tako je bil zdaj, za iPhone 15. Ok. In to je men terapija, ali jaz si prežgem svečko, prinesem si čajčka, malo ono, pa zdrav montiram. Jaz rekač tudi Jure to montiram videe, pa pač kind of bi rada tega, veš, bolj se z montažo ukvarjala, ko pa z dejanskim snemanjem zred tega, ker mi montiranje najbolj veseli. Ampak ja, na TikToku zmontiraš pač v 3 minutah, na YouTubeu pa pač dejansko rabiš nekaj cajta, da to narediš, pa mi je the best. Kakšne shit TikToka delaš, da jih zmontiraš v 3 minutah? Ja, če sam pač odprem paket in sem ono, oh, makeup. A ja, to je to? Ja. Koliko sekund pa draja pa ta TikTok? Ne, tam do ene minute. Ok. Ja. 3 minute ni šans. 20 minut rabiš ponovat vsaj. Vsaj jaz. 20 minut? Jaz grem pač malo v detajle. Ok, sam ti montiraš na telefonu. Ja. No. To je ful drugač. Ja. Na premjeru sam, če imaš še presete narejene, pač ono, sam klikaš, čak, tam, ko govoriš in je to. Očitno je moj način napačen. Ja. Premier Pro, not sponsored. Skam pa najviše ogleda v Sloveniji. God damn. gremo dalje. A te ljudje veliko krat prepoznajo na cesti? V Velenju, ja. V Velenju? Mm-hmm. A kaj tam si živela od mehnega, ok. Ja. Tek se mi zdi, da jaz sem dosti taka, ki se rada skrivam, pa mi je malo neprijetno. Mm-hmm. Tako da, I guess, to zaradi tega ne. Ampak v Velenju pa, ne vem, zanim sem bila v Luciferju, to je ena kavarnica, ki je tak the best thing in the world. In sem pa dobivala tek sporočila, o, sem te videla, da si bila tam, ene dva sta me ustavila, oziroma tek pride ono, jaz sedim na kavi, o, se lahko slikam s tavo, jaz tek, haha, kregam se glih kar s fantom, a lahko mi daš mir. A, ta scena je bila. Ne, ni bilo to, ko se ena, veš, ni mi. Sedim na kavi, imam se. Sto pa se pa to. Vse sem se pol vse en plotkala. Vse mi je lepo, no, ampak, a veš, ker nisi glih najbolj, pa greš iz tizga, ker si najbolj nadrkan v živijo. Si prepostavljam tam kao, svet Velenja. Jure, ti kreter! Pa, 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 pa.
Slika? Je lahko seveda, je lahko tudi dve put. Ok, cool. Ej, ja. Lepo se mejte, lepo, čau, čau, ful, hvala. Šta reče, je ten? Ja. Basically. V glavnem, drugače pa, a imaš mogoče kako slabo izkušnjo z nekom, ko te je prepoznal v preteklosti? Primer, nek. Ok. A več jih je? Ne, ena je najbolj tek. To sem dejansko, ko si Alenko vprašal, sem pa študirala, pa sem se spomnila ene. To mora povedati. Unika, ne veste, Kaja Solo je zelo dobro prečkirala moj intervju za Alenko. Še in zraven po... igrala Fortnite. Še po... Hodo se mi pohvaliti, zdaj ne bom. V glavnem, kje smo ostali? Povej. Ja, jaz sem, ko sem delala na Pop TV, smo imeli en intervju v Stožicah, se mi zdi. Okay. Ja. In smo šla s snemalcem ven iz tistega eventa, ker ne vem sploh, kak je bil event, nima veze. In so eni mulci prišli do mene in men tak me ustavi in jono, a si ti res baje lesbika? Pa jaz tak, ne, da gre sem baj, pa pač sem jo šeč oboje, funce in fantje, whatever. Okay. In se je napolno začel ono odred, kako me bo ubil zaradi tega, kako sem jaz ono, da moram crken, da take ljudje, pa to je bil tak, ne vem, 8 let star kido. O ja, otrok nek. Ja, okay. In smo se tudi snemalci je bil ono, oh, what is going on, je bil pa tak najbolj on tak, ja. Tuna ga kliče, mislim, tak, tak res kako? Mačo, tuna. Tuna iz Pop TV-a. Ja. Tuna iz Pop TV-a, če to gledaš. I love you. Ko benčeš. Ja. V glavnem in je pol tudi on bil tak malo this is awkward, you're a child, what is wrong? Ja. Tako da sem pol, ne vem, to mi je bila taka najbolj, jaz je na polno ono, kako me bo ubil. What? Visok si 1,30 m, daj ti bo. Mene je zdaj bolj smešno to, da imaš človeka na babtevi, ko ga kličejo tuna. Ja, jaz ne vem izkoči ta. What's your profession? I'm a tuna, bro. Ja, mene zanima, kaj je the story behind this name. To bi bilo treba ugotoviti. Ja, pa če vsega, če je visok pa nabita, ne? Mogoče je kakšen ženske, kakšen sodelo, kaj se probo pojsti še, a veš, pa je kaj na tuna, tako užiten. Tako da tuna, če to gledaš, lej, good for you. Drugače, kaj sem hodil vprašati. Kako si porešal to situacijo? Šli smo stran. Jaz sem ba, ono, pač, jaz se res ne moram niti biti upletena v kaj takega, že zrad Pop TV-a, pa znate, ne, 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 a veš kaj mi ful smešno tukaj, ostali te influenceri debatirajo oziroma kar igrajo z ostalimi influenceri, a ne? Kaja Solo, ti proklet 8-letnik, komu ti lesbik? Kaj je edina pojka bifa z 8-letniki? Ja. Žalostno. V glavnem, kje smo stali? Za katera podjetja si pa trenutna ambasadorka, če si za kakšno podjetja ambasadorka? Haha. Gremo. Iščemo. Gremo naprej. Odlično vprašanje, gremo dalje. No? Kaj pa nekaj najboljših sodelovanj za ostalimi influenceri? Ostalimi influenceri? Ja, ja. Tako vem, koga bi lahko imensko izpostavila kot res, da ti je bilo veselje z njim sodelovati, pa te bo res dobro z njim sodelovati, oziroma z njo. Jure Tršan. Ne. Ja, drugač, najin kraljevski podcast je bil ena najboljših stvari, ki sem jo s komarkol naredila. To mi je bilo res užitek. Podcast? Ja, podcast sem imela. Prestokov. Tega pa nisem videl. Ne what? Zakaj. Kje ste imeli to objavljen? Na YouTube-u. Kaj je prav posebej profil podcast? Kraljevski podcast, ja. A veš, da mi ga ni najdel? Zdaj pa imam ta čan. Pa sem, tukaj, pa sem iskal Kaja Kočevar in Kaja Solo, pa mi ga ni najdel. Slabo. Ja. No, zdaj veš. Ja, očitim bi slab podcast, da ni najdel. Ja, čakaj. Ne, se je bil, realno je bil, ja. O te vam govorim. Mislim, tek no, mogoče kira je epizoda hitala 5 jurjev. Ja. Ampak smo se imela fajn, le, to je bilo enkrat na teden, smo se družila, pol jaz sem montirala, Jure je pač se čohal po jajci na tem sajtu. Pa kaj za kurce naokol? Ja. Napišite komentar, če mislite, a bo tale intervju današnji imel vsaj 5 jurjev ogledov ali ne. Če ne, pa pejte gledati oziroma poslušati kraljevski podcast. No in kaj pa kakšna najboljša izkušnja, kaj ste rekla? Alenka mi je bila the best. Trogrlič? Ja, itak. To je bilo pa, tako, ko smo obe dve dosti začele, ko smo šle na ono mizo, ko je strašljiva, tam nek na Koroškem. Ja. To smo šle prav na road trip, ki je itak, še iz Velenja, imaš 3 ure do tja. Ja. In je bila ta miza, ki naj bi bila haunted in pol bi vprašal neko vprašanje in se miza dvigne, kao, da ti odgovori. Glavno, to mi je bilo po moje eno izmed top teh sodelovanj. Okay. That was epic.
Ok, mogoče kdo drug, ali to je to? Alenka. Se ne spomnim, s kom sem še kaj delala? Ti si stokal. S kom sem ja, še kaj delala? Na džungli si bila... Dani! Dani, sem izgovorila? Ja. Danja imam zelo rada. Ok, cool. Kaj pa kakšna slaba sodelovanja, slabe izkušnje? A ja, pazi, to pa ne rabiš noč imensko. We don't need drama. No, razen če, hočeš ti neko, razen če ti hočeš nekoga zelo izpostaviti, pa reč, veš kva, ta tip je pa govno. Jure, ne. That was a joke. Štefan, to pust noter. Ženske Jara, nismo smešne, tudi da. Kdo to rekel? Jure, ne, ok. Verjetno ni bilo nobenega tak, da bi bilo res slabo sodelovanje, verjetno je bilo sam kakšen stream s kom, ki je s komer. Kaj ni bilo prijetno. Ja, okay. Ker pač se ne rado pogovarjam z njim, to je to. Si imela kakšen drama v teh 6 letih z ostalimi influenceri? Ja, uno fake drama z Danjem, to je to. Kva fake drama? Ne vem, nisem gledala. Z Danjem smo se odločila, da bomo naredila eksperiment. Okay. Na čigavo stran se postavijo ljudje. Okay. In smo pol naredila, Dani si je zmislil, kao, da sem jaz njemu naredila nekaj slabega. Okay. Je to objavil na svoj YouTube in jaz sem pol naredila kao odgovor. In se je ta vojna je trajala recimo 2 tedna, smo folk napolno eni na njegovi strani, eni na moji strani, pa dejansko nič od tega ni imelo smisla. Ono najbolj glupe obtožbe so bile. In smo na koncu naredila teken video, kjer smo se usedla skupaj, pa pač vi ste resnično pripravljeni nekomu uničiti življenje, zaradi tega, ker smo mi dva si vse komplet zmisla. Ok, ja. Vse je bilo fake, mi dva smo besties since day one. To je bila edina drama, ko sem imela. Je kaj puno, ko ti je takrat prepariti un bo rekel, da si vzvišena dama, pa Luka ti rekel, da je bruka, da si biseksualka, pa tako naprej. Džungla. Kdo? Džungla, ko ste imeli nek dis tekmovanja. A ja! Zebancija. Zebancija. Ja. To smo imeli nalogo, da naredimo dis treke na svoje ja. Druge ekipe. Jaz sem bila v Bundy's Finest, whatever. Ja. In je pač mogla vsaka ekipa napisati en komad za druge. Zdaj, mi smo bili edina ekipa, ki dejansko ni napisala dis trek, ker smo v bistvu sam sebe hvalili, ne drugi žalili, tako da nismo mogli najbolj dojeli, ampak je bil dober komatec, ga poslušal. Ne. Škoda, Petra. Hvala Bogu. Všeč mi, ker tvoje drame so fake, pa obješ moje drame. Ne, vse so real. Vse so real. Čeprav v zadnjih par mesecih sem kar spomenil mojo politiko glede teh drama, ne. Če ja. Bo kdorkoli delo z mojo drama, jaz te bom pač fucking sesu. Like, uničil te bom, tako. Ne boš si več želel delati sploh kontenta, tako da rajš ne. Ja. Ker recimo do pred par mesecev sem bil ful tak, da sem pač ful probal vse ignorirati, veš, mislim, se ne s tem ukvarjati, ne delati video, ja. Ono, tu če mi je kdo sfuka biznis, ugled, karkoli, me ne bom se s tem ukvarjal, bom ignoriral, mogoče na live pokomentiral, to je pa to, brez video, a veš. Uh-huh. V zadnjih par mesecih sem pa ful šel to smer, da kdorkoli bo karkoli šito oko meni, res težke stvari, pa če se bom sesul. Še posebej, če dobim klipe tebe, kaj mi šitoka, že na grta čin, tako da ja. To je ta tvoj podznak, škorpion, ki govori z tebe. Kako sem proud škorpion, mama. Ma ne, sem ta biznis itek smrdljiv, če lahko temu tako rečeva, ne. Yeah, yeah. Velik folka govorijo, koliko je drugo prvoščijo, koliko moramo skupaj sodelovati, behind the scenes te pa hoče uničati. Yep. Ali pa ti dejansko so v procesu, da že te hoče, da te že uničujo, pa yeah. Ne veš tega, pa tako naprej. Tako da jaz dejansko, odkar se držim bolj zase, pa delam bolj svoje stvari, svoj kontent, recimo s Karin in Štefanom, pa tako naprej, a ne, mi je ful boljško prej, tako da. Ja, jaz sem tak, vem, da je marsikjer folk, ki se recimo v privat life-u ful ne marajo, pa se pač ono, en šimfa enega, drug šimfa drugega, kadar niso skupaj, pol pridejo pa skupaj, pa so najboljši prijatelji, pač ogromno tega je. In sem jaz tudi pač, ja, sej, jaz sem tudi imela marskega prijatelja, ki je bil pač na sceni, ampak sem pač, lej, takoj, ko je bilo nekaj, da mi ni pasal, sem bila ono, we're just not friends anymore, that's it, ups. Ups, skoraj je šla voda. Skoraj sem polila čaj. Mogoče, jo, dejma bolj sem, ker vem, da skozi delaš rokami tole. Ja, jaz sem tak mali iz Italije. Ja, kaj en delfinček model. Trok. V glavnem, kje smo stav? Kaj pa glede podjetij, par dobrih, slabih primerov izkušenj? Mm-hmm. Spet, slabe ne rabijo še čemensko. Ja, itak. Dobre se mi zdi, da... A se džungla še je kot firma? Pa lahko števa, ja. No, dejma. Džungla je najboljša firma, s kjer sodelujem, obožujem jih, ker so tak dom. Sicer se na vsake 3 mesece vsi zamenjajo, tako da nehite to delati. Zamenjajo? Ja, ker menjajo se pač... Kdo dela kaj? Pač menja se tist, ki je ta glavn za YouTube, tist, ki je ta glavn za TikTok. Maj mi že gre na živce, ko moram vsake 3 mesece novega človeka spoznati, ampak glej, drugač so pa nasploh ful prijazni vsi pa. Ful si tudi privat life so mi ful pomagali, pa te stvari.
Pa redno plačujejo, kadar jaz redno delam. Z njimi še sodeluješ, ne? Ja. Koliko dolgo že? Od 2020, ko sem zmagala Džungla Star Show. Ja, ali to sem hotel vprašati, kaj je Džungla Star Show, kaj je to? Džungla Star Show je bilo ena pogruntavščina od Džumbusa, ki je, poznaš kaj? Ne, hoč. To je hrvaška firma, kjer so imeli ful te oddaje na YouTube in ne vem kaj vse in so rekli, da bojo to prinesli v Slovenijo in so naredili Džunglo. In zato, da so pač zalaufali, so naredili Džungla Star Show, kjer bojo izbrali enega influencerja, ki bo top influencer tistega leta in bo z njimi pol podpisal pogodbo za 2 leti. Uh-huh. In zdaj, mogoče je malo ne fair, da sem jaz bila edina, ker sem bila dejansko že vzpostavljena influencerka, ostali so bili dosti tak, ker so se sami prijavili, mene so povabili. Okay. Ampak so bili taki izzivi, uno, da pač to, ko smo mogli komad posneti, pa imeli smo pač po skupinah mentorje, pol na koncu smo imeli celo online show, takrat je bila sicer, mislim, ja, korona je bila, pač je bilo res vse, brez občinstva, ful je bilo weird. In so tam pač pol podelili nagrado in jaz sem zmagala in to je pomenilo pač, da sem dobila to pa to gnarja za tisto pogodbo, pa ful ene opreme, pač za snemati, to je bilo ful the best. Pa, pa še vedno, tudi ko je pogodba potekla lani, smo rekli, pač mi delamo še vedno naprej, ker smo zadovoljni oboji in to je to. To imaš pa v bistvu z njimi sodelovanje YouTube, Instagram, TikTok, vse? Vesi ja. Dost na TikToku zdaj nisem bila, ampak zdaj se bomo malo menili, da bom nazaj. Sem, kaj se je, kada menila ekipa na 3 mesece, to misliš samo ta folka dela behind the scenes, ali tudi v spredju, ker rečemo, pač moj mene, ne? Ja. Kolikor sem jaz njih čekiral, meni se tudi pa njih zdi, da jim je kreativnost oziroma neke te dobre kreativne rešitve, ja. Ideje so jim ful padli v zadnjih paletih, tudi recimo izbira influencerev se mi je zdelo včasih veliko boljša. Pač, ko sem imel ful nek širok spektar, res vsazega so dobil, zdaj pa ta folka, ki jih ponad vidim gor, so samo, no, basic, iskreno povedano. Ja, mislim, se priznam, da jaz dosti džungle na TikToku ful ne spremljam tok, ker v bistvu jaz, moj for you page ful ni slovenski, pač ful nimam nič slovenskega. Ne, jaz sem, sorry, da bodo, jaz sem mislil bolj primerjava, ker recimo včasih, ko sem šel gledati stare videa, ja. Ne, ko sem, ja, ja, sem tebe iskal, videl sem gor, ne vem, Alio, ja, pa, ja. In podoben folka, ne, ja, pa res to... širok spektr izbire, zdaj pa imajo samo še neke TikTokere, tako se to mi zdi. To so neke privat stvari, zaradi kjerih so lahko včasih imeli tudi pevce zraven, zdaj jih ne smejo več imeti, oziroma pač ni jih. In zato so zdaj pač se osredotočili bolj na youtuberje oziroma pač zdaj na tiktokerje, da so pač bolj ti, pač ja, različen folk, pa tako, jaz sem dost vam padla iz tega feelinga, da sem povezana s folkom, zaradi teh mojih osebnih, tako da se zdaj poskušam nekaj malo nazaj na džunglo, hej, jaz sem še vedno živa, dajmo še kaj delati. Ja, rabam nar, zapr sem SP, ja. Prosim, help me. A drugače pa, kdo so pa drugače tako tvoji najljubši slovenski influenceri? Dani. Ok, slovensko podalo, cute, ja. Lepo. Trogrlič, po moje. Ja, okay. Alenka, itak. Čeprav, pač njeni scary videi na YouTube so preveč scary včasih. Jaz jih poslušam, medtem, ko si make-up delam. Ampak včasih so mi scary, pa ne moram pospati. Okay. Priznam. Kdo je še? Njen ta nek Jure Tršan je dost cool, no? Pa ja, dokler pazi, kaj dela v lajfu. Jure. Kdo še? Ne vem, to so mi to. Ja, pač unega gledaš, ne? Če to je to, veš, kaj mislim. Ja, ne. Rabaš se nekaj pretvarjati. Rabaš se pretvarjati. Nikoga je fajn. Če ne bo rekla jaz po tem intervjuju, je ne boste nikoli več videli. David, je več cool. Ok, cool, ja. Potem že to žele poslišam. Ne, napiš si zdaj. David. Ja. Čekaj, se gleda Nick Vuga? Ja. Jaz ga isto včasih gledam. I like him. Ja. Dobre, ali full tak. Pa velik je metr, pa če vapeš, kak je smešen. Zanimiv. Tako ga je začela lepo opisovati in pol reče, pa mejhan je, tak metr, pa če vape, veliko kiluškan. Ja, no, ko? Nick Vuga, če to gledaš, lej, meni si dober creator. Se on ve to. In najte tvoja višina. Se ima metr. Ne zaustavi. Kaj? Kaj se rekla? I ve to. Prošel mi ga je zdaj, kaj sko rekla, god damn it. Ne, the best you, Nick, I love you a lot. Drugače, mislim, škoda mi je, da ne objavila več, včasih je ful več objavila. Čeprav zdaj začel Niki. Zdaj sem gledal njegov video, kaj je na, mislim, da je na pred za hišo, kaj ima on vrh, nekaj kuhu, pa sem mislil, no. This is actually a nice video. Nice. Pač se ti videi, njegovi so mi the best, ki je tako najbolj random stvar na svetu, ono, a niso enkrat v eni cerkvi prespali, ali nekaj tako. Ampak naredi entertaining. Ja, se gli za to.
Najbolj boring je sigrca laka na svetu igra, pa vse en entertaining. Svaka mu čast. Pač. Ok, dost Nik Vuge, dame in gospodje, čas je za... Ja, opažam, ja. Pač punca dejansko bolj fangirla za Nik Vugo, pa za unim Tuna Gajem, kakor pa Jure Tršano. Zato, ker živim s njim. Oh. O, ne, to prizvanje je dobro. V glavnem, pač ta intervju bi jaz dejansko lahko premenoval v Jure Tršan Distrek, tako da... It's fine. No, please, ne. Ne bom. Dame in gospodje, speaking of Jure Tršan, zdaj pa je čas za tematiko, ki ste jo pač najverjetneje čakali vsi, no, vsaj moji sledilci sigurno. Torej, zveze od kaj je solo. Let's talk about love. Začnimo z nekaj zelo simple vprašanji. Uh-huh. Koliko dolg si že v zvezi? Eno leto pa dva tedna. Z Juretom? Ja. Ok. Mi smo bila na break, ampak to... Ok, dajmo reči, da si skupaj, pustimo break. Ja. Kje pa sem se spoznala? That's a funny story. Spoznala smo se na Epicentru 2017, po moj, 2018, mislim, da. Kjer je bil Jure star 15, pa 20. In je bil tak, une drede imel, ki je bil uno palmico gor. Meni je bil najbolj annoying kido tam. Hotel se je družiti z mano, zdaj ste tak, star si 15, da če se nimam kje pogovarjati s tobo. Ne, Jure ni še dan star 15, ne, je star 22. Sam neki. Kva? Koliko si stara že? 25. O, kako je on star? 22. Aj, ok, ne, pol bi takrat star 15, ti 18. Ja, ok, sorry. Ah, ok, ok. sem bi že ono, wait a minute, ja, okay. Wait a minute. Ne znam računati. V glavne, mi smo šli tam uno, na kavo, veš, bomo pač malo družba, gejmeri in to, in pač je bil randomli en tam 15-letnik in taki. Nekaj in suhta malo, kot ti tako gledal. Kaj je šel, no? Ja, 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 to že. A ti da pokažem, kot... ja, ja. Lepo. Mislim, pol teka, veš, vsako leto smo se enkrat videla, ne, popa je bilo na eventika, enkrat... Na eventika, ne? Ja, okay. Ja. Popa je bilo enkrat, da smo se... Dobili v Velenju, ki je on objavil na story, da je v Velenju, pa sem zrekla, o moj, jad v Velenju si, dajmo, gremo na kavo ali neki. Pa smo se pol začeli malo bolj družiti, pa smo naredila podcast skupaj and the rest is history. A drugač, a boste dala ta današnji intervju in ti in Jure na svoji story, pa ga šerala, polka bom. Njega už mogo pa malo podkupiti. Mal? Po moj, kar velik pokoc tega. Ja. Sorry, kako ste pa hengala na koncu? Kaj? Da se začela pač mutiti pa tako naprej, v zveza pa to, ne? A ja, fast forward, ne? Ja, jaz sem šla takrat pol z bivše na razen, on je šel z bivše na razen in pa smo en druga to lažila in smo bila tak, oh. Čak malo, ti si samski, jaz sem samska. Pa všič si mi. Iz Lorenzota, ni je trašana. Gremo dalje. Kaj pa je drugače on po horoskopu? Bik. Ti si po škorpion. Ja. A je to dober meč? Ba je, je, ja. Ba je, je. Ampak ba je dober meč tudi riba pa škorpion, pa sem imela tek najhujšo ribo v lajfu, tak da... Torej... No. Ba je se midva ful, ne? Do. Midva. Do. Ti si oven. Ti kapak. Pa škorpion. To je tek čist lo, na drugi. Jaz ti lahko povej moje personalne izkušnje z ženskami, ja? Ki so škorpionke. Seks je fucking brutalen z ženskami, ki so škorpionke. Pa če sem, kaj jaz, ki sem oven, ne? Mm-hmm. Ampak le se konča. Ja. Ker kjero kolo škorpionu, ki sem imel, da seks was fucking... Kar kolo drugega je lupa... Tuk fucking toksik. Rajš ne. Tako da, recimo s Karim je zdaj ful všeč. Kaj pa je ona? Riba je. A, tako je. Pač mi je malo vse perfect. Vizualno sve drugom všeč, karakterno, seks je pa itak fucking amazing. Tako da, ja. Ja seba je mora biti tak, da je en malo bolj tak, ti si fire sign, ona je water sign. In pač problem je, drugač pa škorpionu, da škorpion je pa the fire sign of the water signs. In pač... Oven je na enemu koncu spektra, kjer je pač ta prvi v horoskopu najbolj agresiven. Ja. Škorpion je pa na kompletno drugem koncu in pač ne pride ta nekakr skup. Razen pri seksu ba je. Tako da. Ja, razen pri seksu ba je. V klonem, koliko ste pa visoko vidva, tipa Jure? Jaz sem 1,70 m, on pa 1,80 m. Kako vprašanje je to? Ne veš, kaj me zanima, a verjameš, da mora biti moški vsaj nekaj centi više od ženske? Ja. Misliš? Ja. Okay. Ja. Zdaj, ker moj bivši je bil tako visoko jaz, tak res isto. Uh-huh. In mi je bilo malo, ko sem imela petke, pa smo kam šli ven, pa če ja, malo mi je bilo. Mora biti malo višji, vsaj ne. Da se počutiš protected, pa da je ono, veš, dec. A, kul. Jure je deka tuna.
Tuna! drugač pa, kakšen vpliv pa ima stabilna zveza in je sploh partner na tvoje ustvarjanje vsebin? Po moje ful. Po moje preveč, kadar sem... Pa niti ne na tak način, ko si ko pričakuješ. Kadar sem ful srečna, pa kadar gre v razmerju vse the best, jaz ne delam nič. Mora malo propadati. Takrat sem jaz, zdaj pa bom produktivna in bom deloholik za to, da ne rabim čutiti. Takrat pa začne delati. To je boljš, kakor se imaš v zvezi bolj trpi content. Ja, Jure Vario, prosim. V glavnem. Prosim, ne. Koliko je pa zate osebno seks pomemben v zvezi? Je zelo. Škorpion sem. Ok. Ja. Zelo. Ok, cool. Najlepša pozicija. Pa moja isto, ko je zanča Lenka rekla. Se je rekla uno na hrbtu, pa pošto spadje, ne? Nisem še probal skvarin. Pa Jesus Christ, no, zdaj sem že druga, ko ti to priporočam. Res je dober. Mislim, ne vem, kak je tipom. Ženska mi je ful dober. Zdaj tega, ker hita tek res ta pravo točko not. Dej še enkrat opiš pozicijo. Maš, pač ženska leži na hrbtu. Ok. In pol ima poštr pod ritjo, zato da ima pač pelvis dvignen. Ok. In pol pač lahko, ja. Ok, ja. To je velik poštr. Opa. In pol pač lahko gre tip res bolj na tek gor in ful bolj paše. Ampak se lahko greš tudi misionarski položaj in jih sam pač... Ja, sej, v bistvu to je misionarski z With Spice. Jo primeš za noge in jih dvigneš noge. Ali pa to, v bistvu isto. Imaš tudi opcijo na robo postle, da je ona prav s tem delom tako nazaj, veš, mislim, da je... Kako ti to pojasnem? Pokaž, dej, na mizo se dej. Basically, ta del... Čist nazaj greš, to ritma škle gor dejansko. Ja. Ja, sej, v bistvu pač more priti sam... Da dol greš. Ja. Tako da. Štefan to, Štefan to gleda in si misel, David. Zašli smo. Zašli smo. Prosim, vrni se back to the track. Tako da ja. Ok, gremo dalje. Ne, mesna. A veš, kjera pozicija mi je tako ful zajebana? Ampak pa jaz sam premehnem ga, pa pač ne moram. Mislim, da se reče reverse full Nelson, če se ne motam. Basic, ti si takole, okay. Punce pač sedi na tep, ali pač ima v drugo smer obrna, reverse cowgirl varianta, ne? Ja. In podaš roke pod njene noge, za njim vrat. Okej, štekam. To sem probil, oh my god. To sem probil in sem gotovil, da mi ni všeč. Ali pa je premejhan in mi zato ni všeč. Ali pa pač jaz definitivno ne bila dost gibčna za kaj takega. Jesus Christ. Prestala sem še zato. Pa sem to probil. A veste, v kakšni dinami sem bil? Is it my cock? Kaj the problem? Is it my skills? Or something else? Naj ti Jure pošle fotko, da boš videl, a je premejhan ali je. Gremo dalje. A imaš drugače še na svet za punce, ki hočejo izboljšati svoj performance oziroma svoj nastop, a povisli? Sem naj bojo malo bolj confident. Se mi zdi, da tudi to sem jaz imela dost problem, da nisem bila dost samozavestna v svoji koži in zaradi tega sem bila v novežsko smaš feeling, da kar kol boš naredil, boš slut. Ok. In te je strah biti malo bolj dirty. Pač v redu je biti malo bolj dirty, pa pač definitivno moraš imeti osebo, ki ji lahko zaupaš, da si tak. Zaradi tega, ker so tudi tipi še vedno, jaz sem tudi to imela zaradi tipov. Ok. Ker ne vem, nam zdaj konkretnih primerov dajala, ampak veš, že res začneš uživati v seksu in pač nisi glih najbolj pridna punčka. Ja. In pa, kjer slad si ti. A ni to dober ponavad, kva? Ne, veš, kaj je problem, vem kva te zjebal. Problem je samo... Moraš najeti osebo, ki je kompatibilna za tvoj sexual preference, a ne? Ja. Primer, recimo, jaz sem ful dominantno na povesti. I want a girl who's submissive slut, dobro besedno, če lahko temu tako rečeva. Ker to je pač moj type. Recimo, sem probil bolj easy, sproščeno, bolj strastno easy, s puncemi, ki so to hotle. Ni me pasal, meni, a ne? Tako da pač prosto morate biti kompatibilna. Ti moraš biti to, kar ona hoče, ona mora biti to, kar ti hočeš na povesti. In če pač tega ni, tega ne moš spremeniti, veš, kaj mislim. Ja. Tako da iz tega vedika ne moš njih kriviti, preprosto najda si tipe, ob katerih ne moš biti nikoli toliko sproščena, ker pa prosto to mi ni všeč. It's not your fault. Tako da, na svet za kako boljš uživati v seksu, zamenjajte partnerja. Ja, ne, ker take stvari dejansko ne moš spremeniti, veš, kaj mislim. Ne. Če mi ne paše, mi ne paše. Ja, sej. A drugače, s trojčka si že šla kdaj? Trojčka? Da.
Odlično vprašanje, gremo dalje. Ok, gremo dalje. Drugače pa zdaj pa, so na vrsti Instagram vprašanja oziroma vprašanja mojih Instagram sledilcev, na katere zelo hočejo odgovore. Ok, let's hear it. Kaj se je zgodilo med tabo in Juretom nekaj tedna nazaj? Moram reči isto, odlično vprašanje, gremo dalje. A pa sam reči, gremo dalje. Nesporazum, šum v komunikaciji. Ok, komentar številka 2. Jurete B je prevaral s tvojo najboljšo prijateljico, ampak a ni to smešen? Ti si šla iz cehi boja na Jureta, kar sta bila kolega, by the way, on pa je šel iz tebe na tvojo kolegico. Zgodovina se pnala, bi lahko rekli. Ne, zaradi tega, ker se ni nič pokrivalo tam. Pokrivalo? Pač vem, da to verjetno z Žanom je malo dost hiter. Se je zaključilo in nadaljevalo, ampak vse en tukaj... Ne bi se začelo in končalo. Končalo in začelo. Končalo z Žanom in začelo z Juretom. A ja, sorry, so zelo, ja, maj bet, poprosti. Ampak se tukaj stvari niso pokrivale med sabo, nobeden Žan. Sem tudi govorila z njim, je rekel, da ni imel nikoli feelinga, da bi jaz kakrkoli imela čustva do Jureta že ful prej, tako da to ni bilo. Ok, gremo dalje. Yeah. Next question od sledilcev. Kako to, da ste nazaj skupaj? Ker včasih se jaz ful rada potrudim za ljubezen in probam vse te čudne situacije predelati in iti naprej s človekom, ki ga imam res rada. Ok. Kako pa si se ti sprijaznila z varjanjem svojega fanta za tvojo najboljšo prijateljico in kako to, da si mu po vsem tem dala še eno priložnost? Mislim, to je tako isti odgovor, I assume. Ja, basically. Kaj pa si, drugače so dejansko vsa vprašanja od Instagrama, no joke. Ja, si, kaj si misliš o tem, da tvoj fant na Instagramu sledi precejšnjemu številu žensk, imajo eksplicitno vsebino oziroma na pol gole fotografije? A ti je vseeno ali je to težek red flag? Ma, ne vem, no, da smo je vseeno, nisem vedela. Zdaj ve. Ne bo te pen. Zdaj ve. Ne, tak, mislim, verjetno jaz tudi followam tak igralcem, ki so mi všeč, tak da. Torej, nimam tak problem. Če jim ne piše, me ne mod. Torej, red flag, ja ne? Ne. Dokaj ne piše, ne? Ja. Ok. Maj sledi, komor hoče. Ok, torej, odons, še vidim dost večer, kaj solo prije domov. Ok, hot man on Instagram in vsa z ga pofollowa, ja. lajka tega. Ok, ja. Drugače pa kaja, še eno vprašanje, mislim, klejte prvo vprašanje. A si mogoče da razmišljala, da si ti problem? Definitivno, zato pa hodim zveze... na terapije. Sorry. Zakaj hodiš na terapije? Zaradi tega, ker se hočem kot človek izboljšati. Zaradi tega, ker začenjajo stvari za posel trpeti, pač poskušam dejansko delati na sebi, pa se razvijati tudi na tak način. Pa zato, ker je moja terapevtka moja besti. Da, mislim, ni dobesedno moja besti, ampak pa se imam fajn tam, pa mi je tak, dejansko pridem od tam. To je tak eno okno je in zunaj vidim naravo in se počutim ono kar tak prerojeno, ko prijem ven in mi je the best. Pač kar neko novo energijo imam, ko prijem od nje. Ampak ni mi jasno, kaj hočeš izboljšati? Kaj te mod? Jaz imam ful težavo z jezo včasih. Mislim, se si verjetno prav videla. Sem gotovo, ja. Ne bom razlagal, kaj se dogaja behind the scenes. Ne, se ni nič takega. Jaz zelo hitro ratam jezna, maščevalna. In poskušam tek... Ekspozala Jureta na TikTok live-u. Exactly, yeah, exactly. Zelo čustveno. In poskušam pač dejansko, da me bo malo bolj bolj kurat za te stvari, da bom bolj se ukvarjala s sabo, ne toliko s problemi drugih. Mislim, lepo, da to priznaša, ne? Ker recimo gledam komentar, 3 zveze v 2 letih, vse neuspešne, oziroma... Ej, kdo pa ni, mislim, oziroma, a veš, koliko je takega? Čaki, oziroma ja. Tako imaš zdaj, jo, rešuješ, bomo rekla na lep način. Ampak, kolikor sem gledal lih to v preteklosti, a ne, s komorkoli si končala ob razhodu brisanje skupnih fotk ja. Na storih, na live-ih, dis človeka, Naprimer, za Tomaža Bizija, ki si na live-u, ne na live-u, na story-u rekla takoj bye-bye negative energy, se spomniš tega? To je bil negative energy, god damn. A prav, to... Ja, to je bil negative. Dejansko bil? Ja. A, okej. Okay. Mah, to je toliko, ne bomo tem, to je že toliko časa nazaj, brez veze. Ja. Ja, Jureta si uničila na TikTok live-u, dobro sem dosesula si mu kariero. Ne, nisem, no. Za unih par dni. Za unih par dni si ga sesula, bodmo iskreni. Sem se malo pravičila, teda. Ja, ker res to je pomaga pravičila potem, ko ja. Sesuješ človeka. Ej, zisela sem te, precela Slovenijo, ampak veš kva, sem se pomirila
evo ti roka, gdje je opustila. Ja, svi smo spet skupi, tako da. Ok, kaj pa je drugače za te, mislim drugače sam neki, zdaj boš pa zvirtualno previše probavala lepo, da vidiš kam priješ s tem. Ja. Ok, a boš jure tako usmerila v kakšen MotoGP? Mm-mm. Oh. Kaj pa je za te ključ do uspešne zveze? Zaupanje. In tega mi dva zelo nismo imela. You don't say! You don't say! Ja. Kaj, čekaj, sem rekel, a že prej ga niste imela pred tem incidentom? Jaz sem ga imela skos. Jaz okay. sem bila uno, jaz zaupam človeku 100%, pač uno, jaz imam zaupanje, dokler mi ne dokažeš, da ga ne morem, da ga ne smem imeti. Kar verjetno ni dober. Ne, sem rekel, reka si, sorry, da motam, imaš zaupanje, dokler ti ne dokažeš seba, da ga ne morem imeti. Ja. Jaz sem kaj isti princip. Uh-huh. Isti sem ga ti. Ampak, ka men enkrat to zaupanje uničaš, je basically over, we can't go back anymore, yeah. Ker to, da boš prišla kot oseba na ta isti nivo z mano, kakor si bila prej, it will take a few fucking years. Years. Yeah. Ne mesecov, mm-hmm. let. In v tem času bom jaz tako zgubil zanimanje. Vse yeah. tako bilo zmer do zdaj, no, ko sem dobil za app, iskreno. S tem se ful strinjam. In sem jaz tudi glede zaupanja, pač šlej, zelo velik dela je potrebnega, da pač dejansko zaupaš človeku nazaj, pa da si ono... Pa se niti nima veze, kaj se je dogajalo, to sem hotla reči, da pač velik stvari nisem povedala javno. Uh-huh. Ampak vse je na ne. Tudi njegovo zaupanje verjetno do mene, glede na to, da sem javno govorila o tem, pač ni enako, kolikor je bilo prej. In zdaj pač se odločiš, ali už delo na tem, oba, ali pa pač bo počasi, tako si rekel, bo pač odplavalo stran in je to to. A hota skupina terapije, kaj? Ne še. Posta? Bi bilo fajn. Kaj pa skupne aktivitete? A delate kakšne aktivnosti skupaj, razen seks? Ja, mislim, hodimo na sprehode, okay. pol, kva še, dobro, da gledamo televizijo skupaj brez veze, to delajo vsi, kuhamo skupaj. Okay. Dan smo skupaj kuhali, bilo ful cute. Kva še, igrce igramo skupaj. Lobi dejansko konta delala en z drugim, skos pač. Mislim, ja, veš, tu sem zdaj jaz mal, da mal ne bi se toliko fokusirala na lovers content. Nekaj misliš? Da pač sem mal bolj spet kaj solo. Not single, just solo. Ok, ok, fair, fair. Ja. A bi rekel za sebe, da si high value woman? Ja, bi, ja. Ok, fair. Kaj si, da bomo spok debatiru. kaj si misliš o odprti zvezi? Ne. Ne? Mm-mm. Ampak trojček pa ja. A ja, by the way, kaj še imaš odnos zdaj za svojo najboljšo kolegico? Ja, njega, ne. A, ki pa? Zginu, ne. Konc, blok, no more. Kaj pa Jure, je še v kontakti z njo? Ne, nada. I like fotke. Ja, no. Ne vem, lej, ne nadziram, kaj s tem, mogoče pa. A si predstavljaš, da dosti priješ dovolj, tako pogledaš kaj ki lajka, ali to vidiš, da je lajko fotko, da boš kolegice iz 2.15. Pa se pa zbudi morilcu meni, ja. Je dobesedno, mm-hmm. dobesedno. Kaj pa si misliš o swingerstvu? Predstavljaj si, pridem jaz s Karin do tebe, okej? Okay? In rečem, okej, okay, kaj imam z tebe fucking absolutno zdemoliral posli. Juri, ti imaš pa kaj Karin? Ne. Ok, fair. A si gledal drugo serijo Swingeri? Ne, nisem. Oh, bad. Nasploh nisem. To je tako najboljša slovenska serija ever. Nisem, nasploh nisem. Ni drugač tako hardcore, kot se sliš, ampak so tako dva para, ki se pol krega med sabo, bitka med spoloma, pa te fore. Zanimivo. A ni na Osenar igra? Ona mi je bila včasih dobra, ko sem bi 14-15 gledal. Ja, sej, to je bilo. Sem jo gledal. Gremo dalje. Mislim, tam nekaj, ja, veš. Ja. Tako da, strinjam, enako. Ja, zvonika ne veste. Swingerstvo označuje način spolnega življenja ljudi, oziroma swingerjev, ki vključuje tri ali več ljudi. Izraz je izpeljanka iz angleškega glagola swing, ki med drugim pomeni tudi prosto gibanje ali kroženje. Mislim, da vam je jasno, kako hočem s tem povejati, ne? Tako da ja. By the way, jaz nisem fan swingersta, men ga to... Ah, okay. Men sem to... mislil, da si ponudbo dal. Ne, to... Že to je kriko, kaj ćete povedati? Dobil sem sam par idej potem, ko sem zvedel za ta vajen incident. Mm-hmm. Znam tako velik idej. Dej mi še povej... Daš boljši naslov. Gremo dalje. Si pričakval. Dej mi ti povej še svoje red flags na tipih. Torej, ko išeš partner za zvezo, kaj so neki znaki, da ta partner ni primeren za tebe? Česa se izogibamo? Da nima dobrega odnosa z mamo. Prva stvar. Oh. Najbolj glavna stvar. Okay. Zaradi tega, ker tako tretira svojo mamo, tako mm-hmm. tretira čez leta tebe. Si sigurna? Ja. Ok, zanimivo. Pol, da...
love bombing v prvih parih mesecih, to je ono konstantna darilca, pa izpoved ljubezni v prvih treh dneh, pa skos morava biti skupaj, zaradi tega, ker pač v prvih parih mesecih zares ne veš, a bi živel skupaj, ali a ne, dost se še tipaš. Ampak se mi je večkrat zgodilo, da sem imela koga, ki to je bilo res leta nazaj. Sma se samo pogovarjala preko Instagrama in je ne vem, en teden kasnej, jo, jaz te imam tukrat, tuk sem zaljubljen vate in ne vem, kaj se ga niti uživo se še nisem videla. What do you mean? To je red flag. Ko si rekla darilca, sem jih danes dal kari nove Moschino superge. Veš, kako so fucking cute. By the way, bila sem minus 70%, naj tega povejati. No, 30. septembra bo zvedla. A? 30. septembra bo zvedla. Karin ne posluša. Ja, li sem hotel reči, ampak če... ej, drugače, ko si rekla za terapija, ne, sem te eno stvar pozabil vprašati. Ko si umenila med depresijo, tell me about it. Jaz sem bila, tam, ko sem bila, ne, 16-17, sem bila na tabletkah. Okay. In takrat sem bila ful depresivna. Pač, ono, res, v šoli sem imela težave, nič mi ni imelo, ono. Nisem bila toliko dauč, da bi razmišljala o samomoru, ampak vse je bilo res, nič me ni več veselilo. Jaz na večino časa sem pač sedela doma pa gledala Netflix, pa je bilo, ono, pač, doma sem in to je to. Tako zelo je bilo težko se prepričati v glavi, sploh glede šole, ki me je najbolj mučila, ker mi ful ni šlo, imela sem eno toksično razmerje, ki je bilo dost bad in je bilo tudi kar potenciralo vse te stvari, tudi zaradi njega sem bila na tabletkah. Sem se pa mogla v glavi, uno, lej, tudi to bo minilo, mimo bo tale srednja, mimo bo tole razmerje, preživela bom, da sem pa prišla naprej, tako da tudi takrat sem pa hodila na ene terapije zaradi tega, da sem, nisem bila zdaj toliko, no, veš, da bi bilo res vse toliko miserable, je bilo pa kar bad, pač ni bom, lej, grozdivo. Kako si pa v zadnjih par letih? Zdaj sem boljš. Zdaj sem, ono, vsakeč, ko opazim, da sem melanholična in taka, ono, veš, ne rečem si v glavi, ker zdaj je tako moderno reči, da si depresivn, pa ne vem, kaj vse. Si rečem, ne, sem moram se začeti s tim, s čim ukvarjati, s stvarmi, ki jih imam rada, poiskati vse te stvari nazaj in ne samo se spustiti v tam comfort, ki si žalosten. Ker to je največja težava tega, da pol ti je pa pač udobno v tem, da si lahko žalosten in da ne rabiš delati na sebi, da ne rabiš se siliti v, ne vem, neke svoje interese in te pa pač enostavno potegne noter in se težko potegneš nazaj. Tako da vsakeč, ko opazim, da ratujem malo taka, zadiham in začnem uživati malo v trenutku. A misliš, da veliko folka danes fejka depresija? Mislim fejka. Ja. Da malo pretiravajo, da jo tako reči. Zaradi tega, ker vsejen velik je to, da se sam izobražuješ o tem, pa da pač veš te stvari, da se tudi lahko začneš malo nadzirati. Ker pač, ja, sej, pol ko prije enkrat tako davč, pač greš po pomoč, ampak vsejen večina ljudi bi lahko marsikaj naredilo tudi samih. Pač tudi recimo, ko imamo uno sezonsko depresijo vsi naenkrat po zim, ja pač cel dan snota, ne? Pač da imal sonce rabiš, ja, malo se zavedi tega, da... Ja. Zakaj misliš, da pride do depresije pri folku? Tako nek splošen odgovor, ne nek specifičen. Bi zelo pa boš za sebe, recimo. Ja, pri meni so bili... Ti si rekel za tabletke. Ja, zaradi tabletke. Ja, v bistvu takoj, ko sem šla z tabletke, je bilo ono, v sekundi boljši. Mus je veliko boljši. En teden in sem bila, what, jaz živim spet. Ha, amazing. Ne vem, zakaj je ful depresivan. Se mi zdi, da dost tudi zaradi tega, ker se ful primerjamo. Pač, ono, okay. Ker nikoli nismo bili ljudje toliko obsedeni sami sabo, kakor smo zdaj. Okay. Zdaj pa moraš biti obseden s tem, kak zgledaš, kak se kažeš ljudem, kak si na socialnih medijih, kak delaš, se primerjati, ne vem, kak seksaš v primerjavi z drugimi ljudmi in od te primerjave dejansko pač, ja, pa začneš ono, fuck, jaz nisem dovolj in nikoli nisi dovolj. Ok, to je fair odgovor. Ja. Nijem proti argumenta. A misliš, da lahko športom rešiš depresijo? Ja. Kaj? Ja. Rek si ja. Ja. Pa ti pa Blaž Režak, ki bi bila najboljša prijatelja. Blaž Kriče Režak, če to gledaš, ej, njo možeš poznati. Ja, na bezir. Ne, to je za one, ki fejkajo depresijo, ne za ono resno depresijo. Tam so resne težave. A ja, zdaj vidiš, za one, ki fejkajo. Ja, ja. Podarek, za one, ki fejkajo depresijo, Petra Trek.
Pejte malo na sonce. Gameri so ponovadi statistično najbolj depresivni. Ja, no shit, če igrajo... Če ne grejo nič ven. Če sploh ne vidijo sonce, ne vidijo svoje familije, exactly. ne vidijo. Yeah. 12 na dan, te igrce, pa why I get zero bitches? Ja ne vem, car, če se ne pogovarjaš z njimi. Ja, ampak oni pa res, to, ta lifestyle, kakaj imajo oni, a ne? Jaz bi dejansko dol gamer, ja, nisem valjda, kaj so finance spet v igri, ampak yeah. da imaš tem tako sobo, eno, kot gamer, care, treadmill, uteži, tole, klede balkon, a veš vsak dan neki moraš delati. Ne moraš saš pilati igrce. Dan imaš 24 ur, ne moraš jih 24 igrati v Fortnite. Ja, ali pa jim... I speak from experience. A si bila tudi ti v te tvoji nesrečem obdobju zaradi tega? Jaz sem igrala Ghost of Tsushima, ki je tak samuraj japonska, ki jo obožujem. Sem jo špilala enkrat, tak ene 15 ursko. Šla sem na vecijo, mislim, to je to. Ja, zabavno. Zima, pač. Žalostno. Žalostno. Ok, v glavnem, gremo dalje. Ta ti bo zdaj ful všeč. A lahko rečem v kakšno tvoji spolni usmerjenosti? Sure. Ok, te ne mod cool. Sem raš vprašal, ker sem politično korekten. Priden. Imam feeling, da mi nobene verjame. V glavnem, kakšne so bile reakcije ljudi, ko si prvič javno priznala, da si biseksualka? Moja mami je vedla. Itak, da se je pač od otrok pač... Ne, to si sam zmišljuješ, bla, bla, bla. Od folka one fore, da si bi pa ne morš. Kaj? Ja, pač bi pa ne morš. Štekaš? A ja. Jaz ful bi sam ne morš. Ja, ne, jaz štekaš sem dojel, sem ja. Mogo dvakrat razmisliti. Pač te fore, ono, veš, da si namišljuješ, pa whatever. Mislim, jaz tak itak rečem, da nisem glih bi, ampak sem bolj pen, kar pomeni, da se zaljubim v osebnost od človeka in ni fair, da pač 50% folka odstranim iz te enačbe, s kom bi lahko bila. Tako da mi je zabavno tudi s puncami. A si imela boljše izkušnje z moškimi ali ženskami, iskreno? Z ženskami jih nisem imela toliko velik. Ok. Tako da... Škarje so bile? Ne. Strap-on? To ne obstaja. A tega ne delate punce? Ne. Res ne? Ne. Zakaj pa delate to porničih? Jaz zato, da se ti piči zapaljeni. Po kjeri logiki bi to pasalo? Ja ne vem, če, a se ti zdijam, da vam... Ja ne. Ne vem. Vidim, probita. Kaj, skurci se sablava. Ratatatat. Štefa, že na telefonu išče mnoga tiktokera, s kjerim bo sedeloval. Davida bomo skesal. Ja, če res ne vem, pa če ležite vem, kaj je. Ne, to, škarjanje ni a thing. A je pa strap-on, valjda. Ja, doba valjda, ja. Ok, prašam. Če res ne vem. Jaz slijem sam poriče včasih, pa tam vidim, pa sem samo ono... Ja, zdaj kam kar in res ja, ne več. No, okay, ja, zdaj res ne več, ne, ampak ja. Ja. Pa nisem nikoli vedel, kako to praksi pol. A škarje obstajajo, a ne obstajajo? Zdaj, verjetno delajo to, I don't know why, ampak... To ne obstajajo, ampak tebi odgovarjajo. Ne, kolikor jaz vem, nobeni tek zares ne odgovarjajo. Mislim, verjetno, jaz bi rekla, da škarjajo se une lesbike, ko so frišne, pa nimajo pojma, kaj druga delati. Oh, ok, that's a fair answer. Yeah. Ok, cool. Imam še prav vprašanje. Torej, ko si žensko, a delata škarje, David pokaže rokami. No, si kljukica. Ja. Ena neumestna, ampak tole je rekel en sledil, za te moramo vprašati iz Instagrama. En ga je zanimal, koliko spolov je? V slovenščini imamo problem, da imamo samo eno besedo za to. Zaradi tega, ker v angleščini je sex in gender popolnoma druga stvar. Pri nas v Sloveniji imamo pač spol. A ne? Okay. In bi rekla, da genderjo, se pravi teh, je, kakor si pač nekdo namisel, lahko si, ne vem, zem, ne vem kaj, sure, sicer ne vem, kako bo folk to upošteval, ker je pač to res ena taka stvar, ki pač, come on, mali too much. Ampak glede seks, sta pa nažalost samo dva razen tisti, ki so res, res, res redki, ki so intersex, ampak sta pač moški in ženska, ker imaš medical issues, ki se lahko rešujejo različno za moške in za ženske. Tak da, sorry. Torej, in short, seks, gender, ločujeva. Ja. V tom menju. Seks, moški, ženska, priješ doktorju, ali si eno, ali si drugo. Ja. Zdaj, ko se pa ti identificiraš, je pa čist tvoja stvar. Prosta pot.
kakor želiš, lahko si tudi helikopter zaradi mene. Drugač to pa lahko podarim. Apache helikopter, ki si ga že omenila, velja za najbolj bojno preizkušen jurišni helikopter na svetu. Danes že večkrat 15 držav, vključno Saudsko Arabijo, Indijo in Združenim kraljestvom, uporablja Apache. Zakaj to vem? Skaj imaš to napisano? Ker svedo, da bom to rekla, ne? Ja, prav čutim se, da boš nekaj to for rekla. Legit vam gor pojasnilo, kaj je Apache helikopter. Bravo. Ok, drugač pa, nimaš kaj? Šport. Hm. A športaš kaj? Zakaj ne? Kaj to pomeni? Joga mi je cool. Ja, ok. Drugo mi je pa pač, ja, ker sem bolj za musko, ko pa za šport in pač imam raje umetnost kot športanje. A si sploh kadarkoli v življenju karkoli športala? Če sem tenis igrala v sedmem razredu, se to šteje. Ja, se, mislim, ker je bil šport, ne? Ok, no, pa sem pa tenis igrala v sedmem razredu. In zdaj pa jogo delaš že par let. Ja. A lahko števa seks kot šport? Ja, če je pač recimo, aktiven. Recimo, ko greš z Juretama, ne, a pražgeš na Apple Watch un treki kalorij karkol. Jej, kakor jaz vem, Jure ima, ja. In a je več kot 5 kalorij? Je? Je to kakcije? Ja, lej, pač odvisno je, a sem jaz na vrhu ali on na vrhu. Zdaj pa pač se odločiš, kdo bo imel workout. Čekaj, a rekla on na vrhu? Kaja! Veš, kva mislim? Kako mi radim? Jaz sem mislila ono tvojo s polštrom. Aja, to je mislila. Jaz si prav predstavljam, da kajo se strap onom. Ajde, Jure, na guse ti boš mene va. Jure, žal mi. Ah, shit. V glavnem. Drugač pa, a si trudno zadovoljna svojo postavo? Sam, zelo. Ok, kar. Kaj se počutim, kak se reče, izpopolnjeno, ženstveno in nedekliško. Torej, je velik napredek tukaj v primerjavi s par nazaj, ko si rekla, da pač si zelo negotova ali tega. Ja, ja. Kaj pa za musko, ko si imela? Povej, ajde. Igram klavir, potem učila sem se flauto, pa tak en mesec sem se učila igrati violino, sam je ful preveč zajebano, pač violina je pa res a lot. A veš, kaj na kitari imaš vsaj uno označeno, ki je kira ton, nota, whatever. Na violini imaš pa vse po feelingu, pa po posluhu, tako da, it's a lot. Tako da, klavir it is. Sej, oče ti je pred kratkim kupil klavir, ne? Ja. In? Ja. Igraš kaj? Imela sem ga v Ljubljani 2 leti, ker sem ga vsak dan igrala in to mi je bilo ono, moj therapy, ker sem se učila te theme songs od filmov, pa od igrc tudi, pa ne vem, kak je ono popular music, to mi je bilo vedno cool. Zdaj pa je ta klavir v Velenju pri mami, tako da kadar krem k njej igram, ker ni na Bledu, nimamo placa. In mi je še vedno mi je full the best. Pa pa moja mami vsak teden ima tak koncert. A ti je žal, da se kakšen inštrument nisi nikoli naučila? Bob ne. Se boš naučila? Rada bi probala. Pač, meni je tist energy. Jaz sem imela Guitar Hero, sem imela un drum set, pa tudi kitaro, pa mikrofon. Jaz sem bila one man band. Bobni so mi bili vedno cool, sam mi je poleden crknul, tako da sem mogla nekaj špirati. Hočem pa ta prave probati, zato ko moraš res unoviš, pač moraš energy dati ven. Torej, ja bi bila kot članica Joker Out skupine za bobni, da bi igrala na bobne. Joker Out so cool, ja, mogoče pa res. Ok, mogoče pa res. Film. Prej sva govorila o filmu iz leta 2019. Film se imenuje Ideš, idem. Ja. Torej, po slovensko? Greš. Grem. Bravo. Notar so bi te razni srbski youtuberi. Hrvaški. In hrvaški, ja. Baka Prase, Meta Cazin. Veronika Rosandič, Toni TTTN, pa Fran Lauš, se mi zdi. Okay. Se ne razume slovensko. Zdaj, ker jaz tega filma nisem gledal, gledalci ga niso gledali, po mojem ga ne bodo, ampak mogoče jih pa lahko ti prepričaš, da ga gledajo z neko odlično recenzijo. Vse ga nimajo ki gledat. Kako, zakaj ne? Bil je na HBO, pa se ga pol dovrgli, ker je imel Baka Prase tiste svoje scene z mladoletnicami. Kaj pa je delu? A ne veš? Ne, jaz kač ko ful ne gledam scene, nič ne vem. Ena je bila... Čekaj, Baka Prase mogoče kaj v sorodu za veganom? Ne. A nista, ok, cool. Ne toliko mladoletnicami. A ja, ok, ni. Ena, ne vem, naj bi bil z eno, ki je bila par mesecev predem bila stara 18. Nisem čist zihar, kaj vse se je tukaj dogajalo, ker nisem toliko face spremljala. Jaz sem sam dobila obvestilo od HBO-ja, ja? Da so naš film skanslali, pač dali dol za HBO Go,
takrat je bil še gol, da ga pač ne bo zaradi teh scen, ki jih ima Baka Prase. To je vse, kar. Koliko je bil pomembno tako star? Če komu moče veš? On je tukaj, ko jaz star. A, pa, tuk, eno let, pol let. To je kaj, on je bil tukaj star kaj, 22, ja, ona pa 30, 17. 22, ja. Ona pa 17. Mm-hmm. Gluposti, pač res je bilo glupo. Sem to ni spet toliko sporno. Ne, ne, ne. Pač je moralno, mm-hmm, etično, ampak drugače ni spet toliko. Ampak ker je HBO, oni imajo ful spektne in, a veš, okay, sedaj, če bi bil, ne vem, Vojo, ne, bi verjetno pustili. Nekaj, kako skoraj rekel, sem bi skoraj siguran, da boš da rekel, ne vem, da je bil na starim 14-15, on ne, pa ne vem, 20, pa bi bil, iz aviona mi je jasno, veš to, sem bi zavrlo, what the fuck. Ja. Kokar jaz vem, še enkrat, ne vem čist. Okay. Če koga zanima, naj gre gledati one njegove scene. Tako dejansko tega filma ne možeš ti kjer pogledati sploh več. Ja, zdaj tudi Partisa ni. Wow. Torej, še zdaj, kaj razmišljam, še ovo je denar, ja, trud, še tvoj nek kis je bil noter, ne? Ja, moj on-screen kiss. Ja, in zdaj tega več nekaj ni. Ne, ne, zigar. Na mojem disku doma je. Zigar se nekaj najde. Če kdo hoče, jaz ga imam. Ok, na hitrco, recenzija filma. Ok, torej, prijateljce, jaz in Veronika. Uh-huh. Veronika gre na razen svojim fantom in najde, da sta nameravala iti v Istanbul na nek izlet. In potem jo jaz prepričam, ej, kaj pa če bi mi dve šle na ta izlet, ja, in poiščem enega frenda, ki ima ta kombi iz nekih 70-ih, ono res old-timer, full cute, hippie van, in rečemo, v redu bomo mi šli s kombijem v Istanbul. Okay. In gremo, in ker gremo vmes mimo pač čez Srbijo, nekak pridemo do Baka Prase, vmes nas policija ustavi in nas aretirajo, in potem nas Baka Prase z ocvirki kupi nazaj. I don't know, it's weird. Drugače na YouTubeu od unih, kva je že, oh fuck, YouTube kanal, ki dela ta recenzije filmov, tak na zabavn način. Ne poznam. V glavnem je ta funny way, da pač lahko pogledaš ta film. Nima veze, v glavnem Baka Prase pol nekak gre z nami v Istanbul, zaradi tega, ker more iti, ker se more dobiti z enim turškim YouTuberjem, ker sta imela nek meč, pa se more pol maščevati v eni igrci, ne vem točno kaj. Vmes pač gremo pol skozi ta road trip, različne prigode, bla, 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 in pridemo do tega tipa in pol ona dva mata ta meč. Vmes imam še jaz ta kis. Super, awkward. In pol Baka Prase tu, oziroma obema pač crkne internet, se razpizdita, Baka Prase pol gre en satelit dol vrš z ene bajte in pol Istanbul ostane brez štroma in to je konc filma. Road trip filmi so vedno klasterfak. Jaz mislim, da oni imajo problemov z bladoritancami, ampak je bi tok shit ending, so rekel, we need a reason to remove this movie. Ja. Drugač, ending bi bil amazing, zaradi tega, ker sma deleted scene je, ki ga nikjer ni. Ja. Jaz in Vid začnema svojo zgodbo že čist na začetku, kak smo mi dva bila prijatla in pol se vmes zaljubima skozi ta film in postaneva par. In na koncu bi bil zadnja scena to, da mi dva nekje kupimo stanovanje v Zagrebu in pol sma skupaj srečen mal mlad par, ampak se film pač konča randomni, poslovimo se in tudi to. Pač sekuno, gremo taksi, čao. Kako so tebe najdeli za film? Od vseh teh srbskih, hrvaških, pa da me nakaja solo iz Srbije. Ja, hoteli so imeti international, ne? Pač hoteli so imeti, pač nekdo je iz Hrvaške, nekdo je iz Srbije, pa imaš pač malo Bosne, Turčija, nekaj Turčija, sem tu zrav, ok. Pa so rekli, pač rabimo še enega, da bo predstavljal Slovenijo in so iz dva i film mene poklicali, to, jaz se spomnim, sem sedela v avtu, preden sem šla na šiht, dobim ta klic, a bi ti bila v filmu? Jaz sem rekla, veš, da bi bila in pa sem šla, tja, smo se spoznali in sem bila v filmu, to je to. Več sreče, kaj pamet v bistvu. Ja. Okay. Moj life, vedno. Si drugače bila zadovoljna s filmom? Experience? Ja, ja, definitivno. Veliko je bilo enega čakanja, ampak jaz ni tak, pač še samo knjigo jo berem, ko čakam in bo, cool. Koliko dolgo ste pa ste imali? To je bilo dejansko ful hitro. 14 dni aktivnega snemanja v Istanbulu, vsak dan od jutra do večera. Cel film, pa smo imeli še ene dodatne 3 dni, en mesec kasneje, ko smo snemali na Hrvaškem, ampak to je bilo to. Koliko si pa zaslužila? To pa ne bom povedala. Premalo. A, premalo? Ja. A si zaužekal, to pa je tak znesek, da ne moram tem govoriti. Ne, iskreno, koliko sem se jaz pogovarjala z njimi, sem jaz zaslužila najmanj, kar pač razumem, ampak vse en pač tako malo no, se počutiš, oh, ok. Pač vse en sem imela najbolj, eno izmed najbolj glavnih vloga, nas je Baka, v bistvu smo bili 6, ker smo imeli glavne vloge. Mal je tega, da pač so, a ne, smo bili plačani tudi potem, koliko smo veliki kot youtuberi, tega. Interesting. Ja. Drugač pa, kako ti je bilo z njimi sodelovati?
z baka prasotom. A, baka prase. Krpiš, krpiš, kakšen je bil na snemanju? Oh my god. A je bil prijazen? Je bil drugač, mora reči, da je bil prijazen. Okay. Tak, privat, ker smo se enkrat pogovarjala, sem jaz malo pojamljala, ker mi je bilo malo bad, no, a veš, v Sloveniji, ne glede na to, koliko se trudiš, nikoli ne bom imela 2 milijona subscriberov, ker je on glih takrat hitel 2 milijona. In sem se tako dol usedla, pa je bil, no, ne veš kaj, daj pač, ti se samo trud, ti sam dela in to so mi bila takrat res besede, ki so mi dala ful spodbudel, sam sem vse en pač, ej Bogdan, drgač, ti imaš cel Balkan, pač, to je ful razlika v številkah, jaz po procentih, če hočem imeti to, ko imaš ti zdala, jaz ne vem, 50 jurjev, veš, ne moram imeti 2 milijona, ne moram imeti unga silver, kaj že, silver buttona, ki sem ga videla na tem snemanju in je bilo tak, wow, what, to obstaja, to ni mit. Glavno, drugač je pa bil dost tak ego, pač, baka prase, on je baka prase. Kaj pa kaj delo? Len je ful, pač te fore, ja, veš, ka zjutraj se mu ne ljubi pobrit, pa pol, pač ima v enih scenah, ima malo stubble, v enih scenah je čist pobrit. Se so pa porihtali, ampak vse en, tak to bi pa res lahko naredil sam, no, come on, jaz moram pa 3 ure tam sedeti, da mi make-up naredijo. Ok, kaj postali kaj? Lahko koga izpostavaš, da bi res v redu? To ni bilo. S njim sem še vedno kdaj, pa kdaj v stiku. Pač kako se piše? Oh fuck, kako se piše. To, ki je bil cool, da ne, kako se piše. Ne, drugaš mu sploh ni, to ni ime, drugaš mu je Nenad ime. A, še laže, kako mu je ime. Še manipulativan je, uf. Ja, ne, ima Toni, ima ime zrad Tonija Starka. Ja, to so čisto pozabila. V glavnem, še vedno smo tek na vezi, ono, če bom jaz zdaj prišla v Beograd, ali pa še bom prišel v Ljubljano, ampak pa se to nikoli ne zgodi. Juri, da še vam to posluša, pa si mislila, o, ne, ne bo šla ti nikamor sama. Kašan Toni pa Beograd si mislila. O, shit. Ej, pustimo te filme, oziroma so še ena vprašanje, a te lahko kdaj pričakujemo kakšen film v prihodnosti? Ja, v Risanki Pestanjan. O, kaj, boš nastopala? Sem pač že posneto in pride ven čez par dni. Ok. Oziroma, ko ta podcast ali pogovor, intervju, zunaj, bože zun. V bistvu je otroška risanka o treh mušketirjih, jaz igram Julio, ki je glavni love interest, pa tudi pojem o tej risanki, tako da ne je gledati. Ok. A znaš Peter gač? Ne, ne vem. Da nekaj zapovej. Ne, ne bom, ni šans. Fuck. Tudi Alenko si probal to prepričati in mene ne boš. Ti znaš pet, smo videli, v redu je. Kako znam jaz pet? Tak, radijski glas imaš. Dame in gospodje, dobrodošli na današnji intervju. Tukaj z vami David in Kaja Solo, nepotešena 25-letenca. V glavnem, ne se hecam, kaj sem hotel reči, torej ne znaš pet, iskreno? Jaz sem drugač nastopala v musiclu, ker sem bila konc srednje šole, tako da, I guess, znam pet. Če sem dobila to vlogo, pa verjetno znam tek vse približno pet. Ker sem se tam usedla v studio, pa je on pač začel, mi je rekel, dan zboma pa pela, pa sem jaz začela pet, je rekel, ok, čul sem že, hujiš, tako da, I guess, ni to bad. Kdo je bil drugač tvoj mentor pr džungli, džungla star? Klemen Bunderla. Klemen Tudi Bunderla. Tudi radijski glas. A resno? Oh. Kaj, ima ful hud glas. Kolik ima pa on hud glas? Juri Tašan je ponovno na aparatima. Oh my god. Znači, s kjer ga kul rečem. Ja, to si omenila, da tu nagaja, Tonija, tegale. Ja, pa Alenko tud, a to pa ne bomo. Ja, če si bi, tako da. Alenko tud. Juri, ti imaš pa kar hudo konkurenco. Time to level up, my brother. Tako da, kaj sem hotel reči. Ja, kako bo z njem sodelovati kot tvoj mentor za Džungla Star? Ej, opiš mal. The best. Mislim, tak, na začetku smo ga mogli malo presiliti, da se malo bolj zavzame za nas, da se malo začne ukvarjati z nami. Ampak kako se je, smo se imeli pa ful fino. Nas je podpiral v vseh izzivih, ki smo jih imeli. Pa smo se pač večkrat tudi po tem Džungla Star Showu smo se pač srečali, pa okay, kako rekli, pa kasnije zbala na Pop TV-u sem pač vedno naredila intervju z njim, ki mi je vedno videl best. So. No, speaking of Pop TV, here we go. Nekdo je delal kot novinarka na Popinu in to si bila ti. To jaz, aha. In to pred kratkim, lani, 5 mesecev, ne? Ja. Od junija do novembra, tako nekako? Do oktobra. Skoraj sem zadel. No, gre po vrsti. Prvič, kako si dobila ta job? Mami mi je poslala link na, ne vem, na Facebook, ker pač mami je uporabila Facebook, in je pisalo, da Tanja Divac se poslavlja in da išče novo pop in novinarko. In jaz sem kliknala ta link in se rekla, ok, le, dejmo probati, kva, se nimam kaj za zgubiti.
Razen Sanity mogoče. In pa sem šla tja na en sestank, kjer so me pač spoznali, pa smo imeli eno, kjer smo testirali, kako se obnašam pred kamero, če pač znam mikrofon držati, pa se pogovarjati, pa in to, kar ti zala delaš. Pa smo imeli pa še en test, ki je bil pa pisan, smo imeli pa pač, da sem napisala en članek o eni random temi. In so me sprejeli in pa sem prišla tja in sem začela delati in to je to. The rest is history. A danes imaš kakšenkoli kontakt s PubTV-em, za karkoli? Ne. Ne? Zakaj pa recimo ne delaš za njih, vem, social media? TikTok, Instagram? Zaradi tega, ker ne more, realno, verjetno nočijo imeti nekoga, da ima samo te stvari. Te stvari mora imeti nekdo, ki je novinar, zato da pač imajo. Pridejo malo mimo, a ne? Kaj, ful pazi, kaj bi, ali kaj mi hočeš povedati? Ne, ampak nimajo dost budžeta, da bi nekoga najeli, ki bo samo TikTok delal. A, škrti so torej? Ne, koliko so škrti, ali tam nimajo. No, Pop povedla. TV. Joj, Pop TV. Tukaj ga potencijala v Sloveniji, vi pa ne date keša. Ja. Moj Pop TV. Gremo dalje, kje smo stali. Ja, drugače, kot ti bi ta experience na Pop TV, ko je zdelala 5 mesecev? Traumatičen. Opiš. Tell me about it. Mislim, je definitivno ena izkušnja, ki lahko rečem, da je bila ono, na rezumejo, zgleda amazing. Za referenco? Pop TV, pa je delo, ja, ne? Ja. Ampak na koncu vse en pač sem imela tudi nočne more, kjer sem se tako 3 zjutraj zbudila, pa sem bila, oh, fuck, jaz imam nek teren danes. Zaradi Pop TV-a? Ja, 3 mesece potem, ko sem nehala delati. Delaš na Pop TV, dobiš traume. Ja! Pa še nimajo budžeta. Pa še jaz mi zapreš pol. Ja. Ja, tako da ti pač sploh live vklopi so mi bili nekaj najhujšega na svetu. Jaz sem se začela trest, takoj, ko je nekdo to umenil, da mogla narediti. Že, ja. Kaj so na to kis? Ja. Pa dotika. Ja. Danes moram govoriti tega Štefana. Lega Štefano mira sadi. Štefano mira sadi. No, ampak, ne, v bistvu največji problem teh live vklopov je, da imaš ti slušalko noter, kjer ti nekdo pač govori, slišiš iz studija, valjda. Ja, valjda. In pol, no, veš, 30 sekund še imaš in ti bi najraj rekel nazaj, a, ok, imam še 30 sekund, a veš, hočeš, ja. Poslušaš aktivno. In pač jaz, ne vem, nisem dost sposobna, da bi zraven še govorila in sem enkrat napolno zatrokirala. Sicer se ne vidi, ker sem šla gledati nazaj, ampak v glavi se mi je zelo, kot da 15 minut sem gledam v kamero in stek... Jaz si tako nekako si bila, poje. Jaz si tako si bila. Ne, sem preverila nitek. Zakaj pa si pol nehala? Ker je bilo enostavno preveč, zaradi mentalno uno je bilo exhausting za social anxiety, pač... Kar opiši za ta your final day na Pop TV? Final day? Sem videl marsi kakšen članek o temu. Denis Avdić. Tako. Drugač, Denis Avdić ni nič kriv, pač da mnogo misli, da je slab človek. V redu, nima nobenih drugih izkušenj z njim, tako da ne mora nič. Jaz sem takrat imela en tak uno res naporen dan, naporen teden in dobila sem menstruacijo, tako da pač je bilo, uno, jaz sem tukaj zdaj šla na un balkon, kjer sem pač s snemalcem čakala, da bo fertik, da narima intervju. In sem rekla, jaz bom malo zadremala, tukaj imam se fino, toplo je, ono, okay. Ja. In bil je nek stand-up event in potem jaz zaslišim Avdića, ki reče, vem pa, da so iz Pop TV-ja tukaj. In jaz tek, to sem jaz. Kdaj, kdaj drug? Dobra. In on tek, Kaja, vem, da si tu, pride dol na odr, bova mi dva kar na odru naredila intervju. Koliko folk je bilo? Ne vem, 500, I guess. Oh, nice, naprej. In jaz se stanem, ono, jaz sem bila v tistem, a veš, kad imaš ta fight or flight reaction, in sem bila tako, fight. Samo game face on in samo pičin čez uno množico, skrbi me, da nijem kak rdič flag zadi na hlačah. Mm-hmm. Res je bil dolg dan. In pridem na odr. Kakšne hlače si imela, kjero barvo hlač si imela? Kavbojke so leti, da ni bila taka kriza, pa še imela sem tako en hoodie gor, tako da se ne bi toliko videlo. Ok, cool. Ampak vse en. V glavnem pridem gor na odr in jaz sem danes tole profesionalno, brez telefona, ne bom imela vprašanj, zato da folk ne vidu, da je zberen z telefona, sem pač držala mikrofon, delala intervju in sem spelala, ampak jaz sem prišla domov in tak sam na polno sem se zjokala, jaz nisem mogla dihat, pač res je bilo horrible. In sem žala sedem dnev se šla v rednici pa zbati, jaz res nisem ok mentalno, I gotta go. Naslednji dan me ni bilo več. Super, Avdić me je rešil. To besedno prvi dan potem si sem napisala mail, it's over. It's over, I'm done. In kaj še ne bo njihova reakcija na to? Ne, so bili ful razumevajoči, so bili tak, redo bomo že zrihtali, tako je pol podlesnik prišel, tako da je rešil sceno. Sorry, Alan, če si imel ful dela takrat. Ti si imel letek pa njih ful velik dela, ne, on poletje. Ja. Ko se kvar pa že fora neki za
Da si bila najbolj ta aktivna, aktivna novinarka. Ja. Ja, jaz sem pač bila v bistvu, vsi ostali novinari so pač kar naj, še ena je šla pol in kar naenkrat sem jaz full terenov fasala in sem bila vsa dan na štirih terenih in pol še na bajtu iti pa vse zmontirati pa objaviti, pač je bilo res a lot. Tako da je bilo tisto poletje res velik dela, s tem, da pol so mi na koncu rekli, da bi mogla delati še na spletu zraven. Kar pač ni realno. Meni je pa dejansko bilo bolj v interesu, da delam na spletu, ker pač piše članke, imaš se fino, malo gosipaš, umno veš, kavica, bla, bla, bla. Ampak sem pa bila vedno več na televiziji, pa sem tako pač ni to za mene. Jaz sem hodila biti na spletu, pa smo se tudi tako zmenili, da bomo. Je, kar je. Enet kasneje. Lej, it's history, whatever. Zdaj je, kar je. Ampak dobra referenca za LinkedIn. Exactly. Nekje. By the way, zdi ti si LinkedIn. Ja, vem. Sem te lih predodal. Sem videla, pa sem tak fucking novin geslo za LinkedIn. Zelo neurejen LinkedIn imaš, sam povem. Ej, hvala za tvoje nasvete, jaz sem prav ono mentalni list imam, kaj moram narediti za to, da se postavim nazaj. Thanks. Ok, zdaj pa, a še imaš OnlyFans? Ja, a veš, da sem včeraj videla obvestilo, da če v sedmih dveh ne objavim ene slike ali pa karkol, me bojo zbrisali. Kaj pa, ki objavljaš na OnlyFans? No, muto. Vem, sem slišal. Ampak žal je to dejansko mačka. Mjau. Ja, dejansko, pač prav mačka, njena mačka, to objavlja na OnlyFans. A to dejansko kaj kupuje folk? Ja, imam par subscriberjev. Plačujo ti subscriberi, da gledajo tvojo mačko. Ja, in jaz imam avtomatsko ono sporočilo, ki imam napisano ono, sorry, če si pričakoval kaj drugega, se me poznaš, taka sem. Pa sem dobila par vprašanj, sporočil na način, ono, lej, jaz sem jaz neumen, kaj sem pa pričakoval od tebe? Kaj si pišeš? Nareci of s svojimi mačkami. Ja! Takrat, ki je imel Pero Martič stream, ki sem bila z Juretom, ki sem imela za uno, za prvo smo naredila reklamo za kraljevski podcast, smo imela tak bad job, pa sem bila v finalu z Žarjalom, pa sem si jaz zadnji napisala OnlyFans / ka solo, ej, takrat sem dobila, mislim, na ene 700 evrov, tak v enem dnevu, basically. Pa ni niti ene moje gole fotke gor, predem bo šel preveriti. Čeprav, lahko grete preveriti, pejte se subscribe, da ja prišete, sam ne pričakvati moje muce. Poveži se z Martičom. Ok, v glavnem, kje smo stan? Cool, OnlyFans, a v prihodnosti lahko pričakujemo kakšne tvoje nage fotke gor? Ne. Kaj, Juretove? On te za sto naredi. Sala pišite mu na Instagram. Jure, lahko idemo to kurac. Mam. Izvoli. Lahko dve perspektivi. Tretja je pa zaplačat. 5 centov. Kako se pravi, da je bullying v slovenščino? Ustrahovanje? Nasilje. Nadlegovanje? Spletno nadlegovanje? Ne? Spletno nasilje? Ja, bullying ni samo spletno. Ja, to je res, to je res, to je res. To je res. Nasilje? Ne, to je violence. Kava? To je violence. Ja, pa isto ko spol. A veš, kaj ti prevede na prevajalnik na Google? Ustrahovanje. Kaj? Ja, I guess, ja. Ok, v glavnem, deva se fokusirati na nadlegovanje preko spleta, ustrahovanje preko spleta. Ok. Kaj še imaš ti izkušnja s tem? Juuu. A veš, kot youtuber, kaj tiktoker, kaj da. Ne, odprl boš eno pandorino skrinjico. Ok. Jaz, ko sem bila v srednji šoli, sem bila tek dost tak, jaz sem bila dost tomboy, pač ta MotoGP pa te stvari. Ok. In sem bila dost hated strani sošolcev, pa hodila sem na računalniško. Sem slišal, ja. Ja. In... Največji loser. To si sama rekla, da si bila največji loser. Ja, si res. Bila sem največji loser in sem imela velik teh hate skupin v bistvu na Facebooku, kjer so bili dejansko vprašanja kot kvaži, če imaš samo en metek, pa sta pred tabo Hitler in kaj, ali koga boš strelil, baš te fore. A me zbavaš. To je bilo vsak dan. Ja, tak je bilo. Kako da fuck, zakaj to? Naravno. Pa zakaj ste toliko hejtal? To mi ni jasno. Vem. Meni tudi ne. Če bi vedela, pač, a si kaj tazi naredila? Ne. A si bila easy target for bullying? Ne, pa moja zaradi tega, jaz sem bila z druge šole. Pač, sem bila... Sem ta je funny, ja. Če je pred tabo Hitler, kaj je solo. Ta je zelo originalna. ta je funny. Ja. Ok, naprej? V glavnem, jaz sem bila... Mislim, takrat... sorry, takrat ni bilo funny. Ne, takrat ni bilo funny. Ampak zdaj, kaj mislim, za nazaj, ja. V glavnem, jaz sem bila tek dost bullied preko spleta. Zdaj na, pač... I guess mi je to naredilo malo bolj thick skin za na internetu, čeprav vse en ja, kak komentar je tek, ko se malo, sploh kar se tiče razmeri, pa tega si ono, aj to res. A tega dobivaš veliko zdaj, v zadnjih par dneh? Ne, niti ne toliko. A veš kaj, jaz mi tako pravim, ne more biti bullyinga, ne more obstajati, če ne delaš kontenta, če vse si zbrišaš? Ja, pa ne bo bullyinga. Exactly, exactly. Ne delaš live-a?
Ne bo bulinga. Ja. Sej moraš malo vzeti za kup, ko začneš s tem se ukvarjati, da pač bo. Sej... Na itd. da bo, to bo zmer. Vsaj ena oseba je nisi všeč. Ja. Vsaj ena oseba ti je napisal nek pa komentar. Pa več folka, ko nisi všeč, pol delaš nekaj prav. Ma ne vem, ti tako malo, to ma bi se... Ne, pač, ne če vem, bi da. Vsem bil všeč, tudi ni dober. Moraš a, nekomu malo na žul stopiti. A pol je vegan, ful uspešen. Ah, ne mislim tako, mislim bolj tebe, no. Mene sam hejte zato, ko sem brez dlake na jeziku, to je folko ful na žulce. Ampak to je dobro, da si brez dlake na jeziku. Vem. No? Ker pač to je najlažje podelati content, ko si true to yourself, naravam glumi, naravam se pretvarjati. Exactly. In velik teh brendov in ostalih influencerov ne razume, da se recimo mladi, predvsem, yeah. z mano ful poistovetijo, li zato, ker pač sem, kar sem in se ne yeah. pretvarjam. In z to, kar pa mene poslušajo, kukor pa nekoga, ki se več kot očitno pretvarja ali v contentu ali yeah. na live-ih. To se je... tudi glede mentalnega stanja mojega, pa glede tega, ker pač jaz kaj objavim, imam definitivno ful več suporta, ker pač se govori tudi o negativnih stvarih življenja. Pač ne moreš imeti vse perfect na netu, sorry, pač life je life. In je dejansko se pač bolj povežeš z ljudmi, če jim poveš kot, ej, jaz tudi čas ima trpim, jevija. Kaj misliš, da... Koliko folka mi je zelo ja. Pisalo, sorry, koliko folka je napisalo, da se, da bojo šli na terapije, zaradi tega, ga sem rekla, da hodim na terapije. Čepo. Amazing. Ja, veš kaj fora, ker oni te spremljajo ja. In vidijo, kaj delaš ti in potem si reče, veš kva, če ima ona to jajca javno priznat, da gre, veš kva, zakaj pa jaz ne bi šel v privat life. Ja. Če vem, da nekaj ni ok, moram nekaj izridati, zakaj ne bi šel. Exactly. Leži ti daš jim zagon. Uh-huh. Jaz sem o takih stvari dosti na live-ih govoril, ne, pa mi tudi folk piše take stvari. Uh-huh. Ne. Ali pa jim debate v kakšnih drugih stvarih, pa posliš, kaj sem jaz naredil in pa rečejo, ej, če pa David to javno reče, pa pol lahko tudi jaz, ne vem. Skozi ena nema mesec dan smo debatirali o tem, da kaj bi ti David naredil, če bi pa ti bila ena punca všeča. Ne? Sem rekel, če bi šel sam do nje, pa je rekel, lej, iskreno, všeci mi. Mm-hmm. A veš, ono, da vidiš, kakšna bo reakcija, ne? Ono, pač, to. Kaj boš zgubit? Boš, da veš, na čem si, kukor pa, da si v nevednosti. To je moje, exactly. to je moje mišljenje. In pa je bilo ful najskim, tako čez par, par ta malih napiše, ej, sem probil. Ok, en dobu kensa, ampak dve mojo spet, tako da. Bravo. I'm just saying. Mislim, valjda niso rekel, ej, všeč si mi, in kaj se končala, pa valjda so kaj drugega rekel, ej, kuno. Imeli so jajca, da so naredili prvi korak. Tako. Ja, bravo. Ampak sigurno pa ne samo idu ženska reči, ej, všeč si mi, in je pol gledat, kad skensla te bo. Ja. Drugač pa, kje misliš, da je folk, kad je takrat bolil, kje so danes? Nimam pojma, I don't care. Vem, da eden... Kao, I don't care, zapa. Eden je tam, Vem za najbolj toksičnega bivšega. To še dejansko nisem novemu povedala. Jaz sem naredila hashtag MeToo video leta, ne vem, 2018, kjer sem govorila o svojem toksičnem razmerju. In sem potem kasneje dobila sporočilo, da bi je ta toksičen tip razlagal krog, kako je največji dosežek v življenju to, da sem se jaz skoraj ubila zaradi njega. A resno, več 10 let je mim, daj let it go, no. To je ful bogo. To je edina stvar, ko jo vem, drugač za druge nijem pojma. Ja. Kaj misliš, da bi ta stara Kaja Solo, 16-letna Kaja Solo, si mislila o današnji Kaja Solo? Pravi, tako, oh my god, na pop TV si delala. Ja, jaz sem ful rada un film 13 going on 30. Ali, kaj je že naslov? Sounds pedophile. Ne, v bistvu v eni punci oziroma v eni ženski, ki je stara 30, pa si uresniči željo, da bi spet bila stara 13. Da bo lahko pecala tipe. Ne, Jesus Christ, koliko ste vsi korapte. Za mentaliteto 30-letnice. Ne, še for, jaz gledam skozi te, sorry, ne mislim, jaz gledam, jaz ful berem te kitajske, korejske, japonske stripe, ne. Yeah. In donosat imajo pač ta regressed type of story, ne. Ne vem, ali pa nem primer, ne vem, tip je bil najjači na svetu, 60 let, umre neko smrt, ne, ki si jo ni zaslužil, ne, in se hoče maščevati, in pol ga pač, in pol regresa, se vrne za preteklost, mm-hmm. pa telo svojega sebe, ki je bil star 15 let, ne, primera, ne. In mi je ful smešen, ka pol zmer, ka gledam, ne vem, ka spozna kakšta punco, ne, pa ka se osvaja, pa tako naprej. In jaz sem zmer v glavi, samo, pač brti 60, tudi če zgleda 15, pač, kle še jaz, znaš kaj mislim, yeah. to je bilo prosto, kaj sem kaj pomislil. Oh, that's just wrong. That's ja, just wrong. Ne, ni to story. Ona gre nazaj, pač je spet stara 13, ampak pač v glavi je stara 30.
A ne, sorry, kako vratno je. O moj bog, sorry. Stara je bila 13. Ne, stara je 13, ja. In ko je stara 13, si zaželi, da bi bila stara 30. Čisto. A, okej. Okay. Ja. In pol pač je še vedno z mentaliteto 13-letnice, je zdaj stara 30. In ima pač neko average life. Pa novinarka je. In pa se to z njej se zdi full the best, no, veš. In začne pač ceniti te stvari, da pač je odrasla, da njej ful dogaja v lajfu in oblači se, kakor se hoče, ima se za barbiko, ono pač pleše, ima se the best. In pa pač, ko je spet stara 13 na konc filma, ne pač ugotovi, da more uživati v življenju. Ful je film, no, tega priporočam. In to, bi se, to misliš, da bi Kaja Solo mislila, ja, o današnji Kaja Solo. Ja, po moje zelo čisto, oh my god, you're so cool. Fair. Kako se prevede cosplay v slovenščino? Cosplay, cosplay. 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 Ni. Kostum. Ti imaš ful rada cosplaya, ne? Ja. Ful. In kdaj si ugotovila, da imaš od tega strast? Po moje že tek, ko je bil pust, pa sem jaz bila, jaz hočem namet najboljši kostum ever. Ampak pol je pač pust, je ponavadi uno več za otroke in pač niso neki ful liki. Pol so se pa začeli ti eventi, ne vem, je bil na meji nevidnega prvi, ali je bil prvi mako, ne, na meji nevidnega je bil 2016, kjer sem jaz bila Harry Potter s tak grupo ljudi in sem pač ugotovila, oh my god, dejansko drug folk, ki delajo tudi cosplay in uživajo v tem, da so neki drugi liki, pa the best mi je bilo zaradi tega, ker sem tist dan jaz bila Harry Potter, pač takrat mi je bil to en tak comfort character, tako pač Kaja Solo, a ne, in pač jaz sem tist dan bila, uno, all over the place, on najbolj social butterfly. In sem pa pač ugotovila, da preko kostumov jaz ratam čist drug človek in uživam tudi v ustvarjanju pa v brainstormanju, kako sploh narediti nek kostum, ker nisem neki, nimam 3D printerja pa ne vem kaj, shout out Lonely Wolf J, ki ima res najboljše kostume ever, on je ponovadi Witcher. To je nek Slovenc? Ja. Kako? Witcher. A veš, serija pa... Ja, ne, ne, ta slovenca... Lonely Wolf J, drugač mu je Janimi. Aha, to je on rihta kostume. Ja. Aha, ok, ok. In on ima pač tek res ful dodelane. Jaz sem bolj tek uno, veš, da imam neke iz omare. In sem pač tudi letos sem bila na meni vidnega, sem pa pač spet navaden Harry Potter, pa sem pač vse potegla iz omare, pa ta staro lasuljo, pa uno sem bila. A pa mi je cool, pač... Torej, zmerka si iskala cosplay, si rekla njema iz rihta. Ne, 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 on sem pač hotla sem omeniti, da on dela ful dober, da jaz nisem na tem nivoju. A ja! Ja, da če bo kdo pogledal, da... Ok, ok. To je cosplay. Kako pa ti pa sama sebi to zrihtaš, to mi ni jasen? Kupim. Zato pa tudi ne tekmujem. Amazon? eBay? Kupila sem za Harryja večino iz teh official sajtov. Muha te kr. Ma, kle so se ti pred kamero. Ja. Si pa drznej. Kupila sem pač plašč pa palco pa te stvari iz te Harry Potter World shops pa te fore lasulje iz Amazona. Pač ja, različne stvari, kjer najdem. Pa pač kombiniram. Pa. Kar drago, ne? Ja, kakor si narediš. Zdaj sem imela za Shena cosplay, to je on, ki je on Pau iz Kung Fu Pande. Sem, Pau? Ja, peacock. Kak? Za njega sem naredila kostum, ampak vse en sem nahotila en tak eleganten kimono, dolg, bel in sem dala tudi 81 evrov za njega, tako da je, zna biti lotno. Kaj pa so kakšni najljubši liki, ki si jih cosplayala? Kylo Ren. Okay. Oh, to je bilo tek sred največjega poletja, najbolj vročega poletja. V Velenju na promenadi, ki je tako vse belo in šajna, ampak jaz sem bila Kylo Ren, videla sem se, da best, ker sem imela masko gor, noben ne vedel, kdo sem. Kaj pa Han Solo? Kaj? Han Solo. Han Solo je bil pa takrat moj fant. Okay, je bil okay. Dobezino daddy. Okay, okay. Torej Kylo Ren, the favorite one. Ja. Kaj pa najslabši lik, ki si ga cosplayala? Aj bi kašel tako, ki si ga cosplayala, pa sekla pola. To mi ni tako uspela. Že ne vem, kaj vse sem že imela. Je ta Shen, je sicer bil dober, no, ampak ne bi ga še enkrat. Kdo? Shen, ta iz Kung Fu Panda je pav. A, okej. Okay. Razumljivo. A si gledal Kung Fu Panda? Ja, ampak se je poslušal... A ja, vem, kjer je, vem, kjer je. On si starejši, starejši je. Ka ima on pač, ka ima rap, ka je pav? Ja, vem, ka je pav. Ja, ja. Hvala, da si mi pojasnila, da če ne bo gleda, ne vem, ka je pav. Nis okej. Okay. No, on, ja. Okej, okay, cool.
spletna stran, nekaj me zanima za toj webpage. Jaz sem opazil, pa zdaj sem šel še enkrat gledati, za slučaj, ti imaš dve spletne strani. Zapas to. Sem nekaj ugotovil. Kajasolo.si. Ja. Potem sem pa najdu še kajakočevar99 week site. O, ti si pa orang stokov. Damn. Mm-hmm. To je like, osnovne. Zelo staro. Ja, in še zmer je gor, še zmer obstaja. Še gor piše, this was made on week site. I yep. Love it. In... V Wix smo se mi drugače v šoli učili, zato je Wix. Ok, razumljivo. Yeah. Ampak Wixa ne uporabljaš več, ne? Ne. Ne. Kaj pa ta kajasolo.si, gor imaš neke nalepke, mm-hmm. majice, ti gre prodajati izdelkov? Ne, to je čist za mojo uno, da lahko rečem, jaz imam nek moj merch site, kjer hočem. Pač... Aha, torej ne gre prodaja? Ne, dejansko. Oh. Mami je nekaj kupla, Jure je nekaj kupo. Jaz se ne znam prodajati in se nočem prodajati. Jaz delam art. To reče punce, kam OnlyFans. OnlyFans, na katerem je njena mačka. To je res. Gledam, hotla sem imeti nek merch site, kjer lahko na vsake tuk site pač spremenim, zaradi tega je tudi pač, nimam stoka doma, ampak je v bistvu pač po meri narejeno, takrat, ko se naroči, se naredi in se pošle. Tako da je tudi shipping malo dražje, pa se skupaj malo dražje, ampak... Sorry, že sem vzal telefon, nekaj sem mogo nujno pogledati zelo mes. Kaj? Ne povem, nekaj ni zelo nujno, sem mogo pogledati. Ampak še me zanima, next question. Kaj si rekla prej za podjetje, tega boš spet vkratim odprav nazaj. Mm-hmm. Spet SP? Ja. A si tudi razmišljala, kaj je mogoče v kakšnem DOJ-u, v kakšni agenciji v prihodnosti svoje te montaže, ne. Video storitve, karkoli ne? Malo, ja, ampak mislim, da bi se moglo to prej malo zalaufati, da pač vidim, če je tu dejansko nek potencial, da me kdo drug najame, ne sam Jure. A pa Jure te tukaj dvigneš? Da ima polno toliko keša, da te polovico keša. Veš, it's a potential. Mislim, lej, realno, moji videi, ki jih jaz za njega montiram, so vedno ful hvaljeni, pa tudi pač ima veliko gledov, tako da... Basically, daješ več njega kot v sebe. Thanks. Ni problema. Terapeut. Ni problema, lej. Zmer sem realen do svojih. Se mi plača, tako da. A, ti plača? Ja. To pa je reč luškano. Ja. Mislim, vse je moja storitev, ki jo pač... Jaz se mislim, da mu šesto pomagaš. A veš, kaj ti je fund? Ja, jaz mu pomagam s tem, da mu kuhno pospravim, pa skuham, pa... O, pa ti pomaga kako? S tem, da je priden. Najboljša kolegica? No more! Ne, se... Mi prnese rožce, pa čokoladice. Rože in rožce! Ja. Kaj bo Jure ta intervju gledal, on pa samo ono, pa sej rože rosa, to je dost. To Jure, je dost. Heckamo se malo, no. Jure, itak smo family friendly content creatori, tako da. Yeah. E, Drjač, kaj si ti po izobrazbi? Računalniški tehnik. To si že rekla danes? Ja, pravda, sem ti rekla, da sem hodila na računalniško. Si, ja, res je, pozabil sem, že sem kar pozabil, interesting. A fakt se nisi nikoli delala? Zakaj ne? Nisem imela neki ful, ker sem jaz takrat šla polkar direkt delat, nekaj cata sem delala v kavarni, ampak sem ful hitro ugotovila, da bi se rada ful ukvarjala s tem, pač jaz sem odprla pač firmo dost hitr, koliko sem napol stara? 18. 23, čakaj, če je bilo 22 sem odprla, sem bila stara 23, ampak sem že pred tem služila, ker je moja mama imela SP, pa smo imele pol preko nje. Tako da ni bilo nikoli te potrebe, da bi šla na faks. Zdaj se malo poigravam s to idejo, da bi šla kaj študirati, ampak nič še kaj konkretnega imam še caj. Zdaj, pri 25. Mogoče bi darila kakšen faks. Se pa če je plačljiv, je bi ga. Lahko si pa kaj Štefan, ker se zadnji moment odločil. Mogoče bi pa letos naredil faks. A si ga naredil? Gremo dalje. Bomo še videli. Gremo dalje. Ok, zdaj pa tematika, ki ti bo ful všeč. A je to sarkazem? Ne, okay. Pa jesi fenica dobrih avtomobilov. Ja. Kar povej, kakšne avto si že kaj imela? Dobro, imela sem sam dva, imela sem BMW-ja enkico, pa BMW za štir, ampak zdaj imaš, tega imam. Zdaj imaš BMW za štiri, kaj letnik? 2.7. 2.7? Mhm. Je mlajši od večina ful, okay, ki tole jaz gleda. Jaz se ne spoznam na avte. Sim starejš. Ok, ja. Nisem car guy, ampak ali ta avto tako je ne 15 jurjev? Mm-mm. Ne? Manj? Ja. 10? Za 9 sem ga kupila. Istrošila vse? Cash na roke, vse tako iz prve? Ja.
Ni to draga da avto. Očitno moram začeti delati YouTube. Očitno je v tem cash. Jaz se furam z busom, care. Paš ga poceni sa avto. Jaz sem prejšnjo enke... Ja, pak bus je 200 euro na mesec. 20 euro na mesec ja, je urbana. Ja, ampak če se šteješ pol... Ne, si... Ja, ti imaš še sedem, imaš benzin. Kupam še 100 litrov. Kaj? Mislim, kupam še 100 kilometrov. Na 100 kilometrov pokuri 7. A, ok. 7, ja. Dobar, ni bet. 7,2 nek. Dizel ali benzin? Benzin. A, ok, še boš. Ni bet, ni bet. Razumljivo. Karin hoče, da skupam Alfa Romeo za sebe. Ej, gledalci, napišite komentar, a ne si kupam Alfa Romeo. Če ja, kater model? Če ne, predlagajte kakšno drugo znamko in model avta. 5 jurjev bi šlo. Več. Ne bi jaz sem svojo enkico kupila za 3 ure pa pol. What are you doing? Ok, in ne si bila zadovoljna s njo? Zelo. Kaj pa zelo? Prefuro me je po celi Sloveniji. Jaz sem takrat iz Nove Gorice se vozila vsak drug dan v Ljubljano pa v Velenje. Pač amazing auto. Kaj pa za 4? Kako ti je? Ja, ni glih tako za dober razdaljeno, ampak je pa dober. Zdaj pa ne? Ker je malo neodoben, trd je ful. Pač nizek avto je, športen avto je, ne mora zdaj cel dan sedeti v njem. Tak da, tak, bled do Velenja je še glih, uno, preživiš. Mogoče bi lahko šel na kak izlet do Portoroža, pa težko daš streho dol, je the best, uno, living the life. Ampak za uno potovanja pa... A-a. Hodoš kaj po teh car eventih slovenskih? Ne, ful ne. Ok, razumljivo. Vse so me vabili, sam sem bila takrat pač sama, pa pač zaradi social anxiety nisem šla. Ampak ne vem, no, sej, so mi zelo všeč avti, pa tako jaz sem en izmed unih, ker sem... Až tako motoristi, ki se pozdravljajo med sabo, jaz sem pol vsem za štirkam pomaham, pa me imajo pa začutno. A jih je veliko v Sloveniji? Je, ja, dan sem videla dve. Zdaj jih boš videval. Zanimivo. Ja. Se si jo videl, kako se ti je zdela? Tak mali luškan prdac. Ja. Dejansko. Zdaj, ker se mu reče Bambi, baji. Bambi? Ja. Fak. Ker avto furaš Bambi, buras. Drugač pa, ker avto planiraš v prihodnosti, zihra boš kupila kaj noga. Let me guess, X5, BMW. Close, banu, sigar, X6. A ja, X6, ja. Ne vem zakaj. Drugač, ful ne planiram, sem imela kao, da 2024 bi zamenjala počasi avto, sem se odločila, da načeloma ne rabim. Sem imela, ker sem kupovala Z4, sem imela nagledan ga eno trojkico kabrio, pa sem se pol pač raz za tega odločila, da bi mogoče pač jaz trojkico kabrio, če bo. Ker obožujem kabrije. Pa ko bo pa familija pa otroci, bomo pa za X5 ali pa za X6, ni za otroke, ampak X5 pa. Kaj ja, deva zdaj reči eno zelo globoko. Ja. Ja. Hoče sem reči zelo globoko v tebi, pa mi je nekako čudno zvenilo, sem rekel, bom rekel, bomo rekla kakšno globoko. Ja. Ker by the way, sva pri zadnjem listu vprašanj. Yes. Ja, potem imaš pravico i domov. In ne, sploh nisi kaj čez skoraj 3 ure. V glavnem, nasploh, yeah. A si zadovoljna sama sabo drgač, a meniš, da si naredila že kar dosti v življenju do te točke? Mislim, da se betlam, kdaj pa kdaj je steka, veš, no, mogoče nisem dovolj naredila, bla, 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 ampak se mi zdi, da sem. Sem a lot, pač imam velik pod pasom, tako da, ja, gledam na moj avto, imam itak velikega, tako da. Večjega kaj jure? Who knows? Ja. Yeah. Ampak časih se pač zalotim, da sem ono, joj, mogla bi več, pa pač sploh zelo, ker ni bilo biznisa, ampak si nečem, ne, pač, life. Bomo že, sem okay. Dost, jaz sem jaz. Ok, ok, yeah. Torej si zadovoljna, od 1 do 10? 8. Ja, viš, kaj sem vedel, kaj sem vedel, videl sem po faci, čutil sem ta vibe. A drugač si edinka? Sem. Edinka, ok, te ful razvajata? Ne. Okay. Tak, dost tak normalen odnos do tega smo imeli, tako da... Kašna pa imaš tako nasploh odnos z družino? V redu. Mam je moja skala, moja, vedno lahko pridem k njej, karkol potožiti, bla, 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 vse se mama fajn skup. Zdaj gremo na Japonsko čez en mesec skupaj, pač, life. Tako da, z mami se mama the best. S fotrom tudi, fotr pa ful veliko potuje po Evropi, tako da zato se zdaj že nekaj cajta nismo videla. Drugač fotr dela je mehanik za motorje, tako da zato sem gledala MotoGP veliko, sem majhna. In smo se pač tudi na ta način smo se ful pokonektala, pa smo še zdaj na tak način, tako da. Te podpirate na tej poti? Ja. Ste, ok, lepo, ja. Lepo. Kaj pa je tako recimo tvoj, tudi nisem prej vprašal, ali čekaj, sem te vprašal. Ne, to nisem vprašal. Mislim, da se pozabil vprašati, a bereš kaj?
Ful. Vsak dan, skos. Jaz, ne vem. Prej si rekla, že da bereš nekaj, dovem si rekla, nisem te poprašal, koliko bereš. Dve knjige na teden, poprečno. Resno? Ja. In kaj si kaj nazadnje brala? Zdaj verem Set on You, nazadnje sem brala I'm Your Fan, take uno ful take romane, uno ljubezenske. Čaka me knjiga Fourth Wing, ki je fantazija. Ful imam. Najljubša knjiga mi je pa Veliki Gatsby. Oh, ok. In tudi film. Se mogoče spomniš svoje prve knjige? Ne, ne. Mali princ. Ok, iz kje pa izhaja ta ljubezen do branja? Kdaj si začela? Iz moje mami. Mami je pisateljca pa pesnica, tako da definitivno od nje je to. A so dom že govorila o tvojem najljubšem filmu, mogoče spomniš? Samo v Star Wars. Samo v Star Wars, ne? Ja. In kaj je to najljubši film, če ga imaš te vedno? Veliki Gatsby, pač knjiga in isto, film, isto. Okay. Leonardo DiCaprio, kaj ne rečem. Kaj pa zadnji film, kaj si ga pogledala? Maybe remember? Čakaj, ko smo včeraj smo nekaj gledala, fuck off. Porniči ne štejo. Ne, zdaj gledamo eno se, jaz gledam Soko zdaj, če se to šteje. Star Wars? Ja. Nice, nice. Zdaj je bila ona ful dobra scena za nekaj nam sem videl. Ja, se jih gleda, to pa gledam. Jaz vse vem. Ja, za film pa ne vem. V kinu sem ga jaz gledala tega Megalodona dvojko nazadnje. Ja. Ne zvoni mi dobro. Zaspala sem, legit sem zaspala v kino, pa fun story, eni v zadnji vrsti so bili ful glasni in so ustavili film in so one tam mali ven fuknali in jaz sem pač na polno spala in sem se rekel, kva, ni še konc filma, zakaj je tam premier, oni hodijo ven, nekdo se dere, a, kaj se dogaja? Na, kran. V kran je to? Ja. Čekaj, tukaj so bili glasni, so jih fukali ven. Ja. To može pa res glasen. Ja. To može pa res, in ti si spala tem. Bo... Najbolj. Pospe, pospe! Fuzar ti jem klicu! Ja. Meanwhile, kaj? Aha. Le, Jure ima ful mehko ramo, veš, in sem sam zaspala, gar. Jure ima marsike mehkega. Oh my god. Ne, tisto, kar more biti, je trdo. Ok, a, naprej. Ok, ok. Je sulica? Ali je tak, kada je bil misajl? Gremo dalje. Gremo dalje. Koliko dolg že... A ja, dos ona nima očala, pa ti imaš ponad očala, ne? Mm-hmm. Nisam hotla si pudrav niče. Imaš liče? Ne. Nimaš noč? Slipa sem. Ok, jaz sem isto sva. Yes! Koliko pa še dražite ob trije? Na eni učki imam ena, na drugi učki imam pa 0,75. A, ni to kriza. Ja, sem imam cilindre. A. Teda sem a. Blind. Maš na meni to strand? Si pač laserska operacija? Nijem, kaj me je ful strah. Sicer moja mami je šla, ampak... isto, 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 isto. A trgač ustvarjanje vsebin usrečuje? Ja, ful. Osrečuje? Ja, se sem že prej rekla, da mi je pač ono najboljš mi je, če lahko nekaj se dol usedem, zelo, kaj sem delala za Apple. Da sem jaz pač napisala nekaj in da sem lahko govorila o tem. Sploh, ko lahko proste govorim, takrat mi je the best. A da še kaj drugega osrečuje? Kakšna druga stvar, aktivitet? Jure me osrečuje. Proba me. Proba. Pa moj auto me osrečuje, pa knjige me osrečuje, pa igrce, Fortnite. Pa Monster me osrečuje. Koliko kje potuješ nasploh? Nasploh. Pred so že nekaj o tem rekli, če se namotam. Ja, zdaj grem na Japonsko. Okay. Potem lani sem bila na Kubi, pa letos sem bila z Juretom v Londonu. Se mi zdi, da dost potujem, a pa bi raj več. Lepo, lepo, lepo. Ja. Najljubša destinacija, ki si obiskala? Dominikanska republika. Zakaj? Explain. Zaradi tega, ker je isto kot Kuba, samo da nima, niso politično sfukali. Aha, ok, fair. Nekaj, če pač v karibske plaže, veš, pač počutiš se, kot da si pač kral. In mi ne z mami smo še takrat septembra, res ni bilo nobenega, ker ni bila sezona. Lej, ko z razglednice, Kuba. Kam pa še? London, pa London. London je, pa jaz sem bila 8-krat v Londonu. Pa kolik? 8-krat? Ja. Oj, oj. Teda, London je perfect. Kam boš lakaj v prihodnosti si rekla? Na Japonsko? To ja, ok, ja. Pa rada bi šla še enkrat na Irsko pa na Škotsko. Ok, še kaj drugega? Kaj še destinacije, kaj me še gledam? Kaj še Tajska, Avstralija, Amerika? Avstralijo imam eno prijateljico tam. Ok. To bi bilo fino obiskati. A, pa v Grčijo moram iti, tudi tam imam eno prijateljico. Tak da, ampak ne vem, da je bo to. Bomo videli. Dragač, prej ga se govorilo o tatujih. A sem te vprašal, če še kakšnega dodatnega planiraš v prihodnosti? Ja, zanimivo vprašanje. Planiram v kratkem. A veš, kdo so Monty Python? Približno vem. Imajo film Monty Python and vem, the Holy vem, Grail. To vem, to vem, to vem. In a veš, kaj je un zajček? Ne. Morilski zajček. Ne. In oni iščejo ta Holy Grail. In sem si narisala, pač ta dva tatuja sem jaz sama narisala. Tak da bi rada imela zdaj, da je pač ta Holy Grail, pa noter tak bel krval zajček. Ki mu iz gubčka teče kri.
Zveni scary. Ja, tudi je. Kakšno glasbo kaj poslušaš? Trenutno največ Tenacious D pa Ghost. Ok. Ja, pa Mozart. A imaš moče moto? Moto, moj moto je, kakor si narediš, tako pa imaš. Kako še kaj? Že od nekdaj. Kakor si narediš, tak pa imaš. Že od nekdaj, isti moto, že ja. Več časa. Kaj pa tvoje glavne tri vrednote? Primer, moja iskrenost, poštenost, direktnost. Ja, poštenost je definitivno ena izmed teh, vztrajnost pa ambicioznost. Lepo. Kdo pa so tvoji vzorniki? Steve Jobs. Steve Jobs. Kaj prav čakala si to vprašanje? Jaz sem to čakala. Steve, zakaj? Aj, to moš pozdaj argumentirati. Zakaj Steve Jobs? Zaradi tega, ker je toliko vsekan bil, nažalost. Rest in peace. Ja. Pač tako, no, the weird one, ki je imel pač res ful dobre ideje za stvari, pa dobro jih je prodal. Čeprav realno, kar se tehnologije tiče, sam ni nič naredil, ampak je toliko dobro prodal to idejo in toliko dobro govori in toliko dobro, pač, no, res, pač, I love the man. Pač prebrala sem njegovo knjigo res, ki je taka, sem jo prebrala, ne vem, v enem tednu. In se kompletno zalubila. Pa zelo pomaga, da ga je Ashton Kutcher igra v filmu. Okay, ok, še en moški, ki se ga mora Jure pasati. Steve Jobs. Ne, Ashton Kutcher sem mislil pizda. Ja, tudi ja. To so že dva. Oh, fuck. Boys got competition everywhere. Ja. To ima vsak. A nimamo vse ženske, imamo crushes na celebrities, pač lej. To moram dejansko Karim bolj vprašati. No. Zdaj, a veš, kdo je Jack Black, moj trenutni celebrity crush je Jack Black, tako da Jureta ne rabi biti noč strah. Fair, razumljivo, razumljivo. I can see the similarities. Ja. The stomach is the same. A bi tega če rekla zase, da si trenutno srečna? Ne. Ne. Iskreno bi rekla, da nisem, da so stvari, ki me težijo, ampak delam na tem, da bom. Pač srečno, biti srečen je minljivo, lahko si tudi, ne vem, zdaj lahko rečem, da se počutim dobro, ampak tak, da bi bila pa dlje časa srečna, pa trenutno delam na tem. Ok. Ja. Kakšne imaš pa kaj plane za prihodnost? Da primer, ne vem, kratkoročni plani, pol leta, en let, če imaš kaj seveda? Ful velik posnet na Japonske. To okay. Je moj glavni plan. Ok. Pa ful se posvetiti tak dejansko ljudem pa frendom. Tak, trenutno imam take malo bolj manjše osebnostne pa dejansko čim več začeti delati tak, za svojo dušo, predvsem to risanje, pa to, ko sem ful opustila v zadnjih letih, ampak se hočem nazaj prnesti. Risanje? Včasih ful vrače risala. Ja, včasih sem risala tako vsak dan skos. Pa če sem imela dobesedno un blok, pa sem v šoli skos, konstantno risala. Mi je ful žal, da me to minilo, ampak... Upam, da dobiš nazaj to. Hvala. Ker pa itak, veš tu na fora, boš probala, če bo šlo, če ne bo šlo, pa pač lej, te že omenil, grem naprej. Ja, točno. Drugače pa verjameš, ali pa ne, par koncu sva. Mogoče še kakšna zaključna misel za naše gledalce iz tvoje strani, pa če je kakšna res taka huda misel, lahko pogledaš to v to kamero, pa poveš. Ok, torej, dajmo govoriti o vseh dramah, ki se dogajajo, jaz sem sam tek rekla. Glej njih. Ja, jaz vse, kar se dogaja, moramo se zavedati, da smo resnični ljudje, da grdi komentarji in neka ta mnenja pač res, dejmo za, lej, pustimo vse za sabo, gremo naprej, pa sam širimo pozitivo in je to. Okay. Ali imelo nek smisel? Veš pa, kakor si narišite, ko imaš. Mislim, to boš, it's fine. Reč pa, Kaja, najlepša hvala, ja. Najlepša hvala za sodelovanje v današnjem intervju. Hvala tebi kepco. Za vabilo. A, ni problema, veš, da rad povabim ful, ki se razpričajo, ki radi govorijo, ki ne utihnejo, to mi je všeč. Drugač pa, ja, gledalci moji, to je to. Hvala vsem, ki ste gledali današnji intervju, upam, da ste uživali. Kot vedno, dejte prosim lajkat, šerat, komentirat, oziroma subscribat se prvo, če se še niste. Napišite prosim v komentar še, katerega gosta oziroma gosti bi radi videli naslednjič, ali pa napišite, kako se vam je zdel današnji intervju. Hvala še enkrat za gled in izvolite eno kepco. Se vidimo čez en teden ob 11. vsako soboto.